Mojco Urek, da, da začneš svojo predstavitvijo. Mojca, si tukaj. Ja, sem, nekaj sem ne videla, sem zmrzala vmes, tako upam, da bo to steklo. Dobro, hvala Juž za ta uvod. Jaz tudi lepo vse pozdravljam in sem ful vesela, da je tako številčna zasedba in tako veliko vas poznam, veliko pa tudi ne, ampak tako se mi zdi dobro, da bomo, ne vem, zdaj dva dni razmišljali nekako o nekih takih zelo pomembnih rečeh. Zdaj, s tem modulom ravnanje s tveganji brez prisile in zapiranja, ki smo ga drugač razvili Juž pa jaz iz FSD, potem iz Doma na Krasu Herta, Sorta, Bogdana Žemba, Petra Prhaj, na začetku bil tudi Nedim Sepič in pri tem sodelovali tudi z kolegoma iz Trsta, Roberto Mecino in Lorencem Turizinjem. Skratka, s tem nekako vsi smo sodelovali pri razvijanju in vsebin tega modula. Skratka, odpiramo eno tako široko področje, ki bo, tako kot je Juž rekel, verjetno odprlo več vprašanj kot odgovorov, kot bo mogoče na nje odgovoriti, no, do konca tedna. Ampak tudi to je pomembno, da začnemo, odpirati ta vprašanja, ali pa začnemo, nadaljujemo pravzaprav, ne, z odpiranjem teh vprašanj. Zdaj, čeprav je osrednja tema, ki bo na vrsti v petek, ne, ta metoda ocene tveganja, so vprašanja zapiranja, omejevanja, prisile širša in v bistvu presegajo učenje te metode. Je pa vsekakor ta metoda analize tveganja enih od zelo dobrih pripomočkov, ne samo v praktičnem smislu, se pravi, ne, da je v pomoč, kako nekako manj zaščitniško se lotiti nekih tveganih situacij, v korist odpiranja možnosti, avtonomije, samoodločanja, svobode ljudi, ampak obenem, ki jo delamo, postavi pred nas natanko ta temeljna vprašanja, ki so vse filozofska in obenem pa samoumevna življenjska vprašanja, ne, samoodločanja, svobode in tako naprej. Naprimer, ne, moje vprašanje v zadnjih tednih, ko smo delali neko analizo, je bilo, pa kako, zakaj jaz lahko odločam, da bom nekomu svojo svobodno voljo in če tudi brez nekega pametnega premisleka namenila svoj denar, pa ne bo nihče analiziral mojih notranjih vzgibov za to, kot tudi ne ocenjeval, a sem zdaj sebi nevarna zaradi tega, pa se med tem pa se pri nekomu, ki ima neko nalepko ali pa zgodovino duševnih težav ali pa intelektualnih ovir, še tako običajna gesta lahko spremenil to, da se zdi najbolj varno dati človeka pod skrbništvo. Ne? Zdaj seveda nekoliko poenostavljam, niso to lahke situacije in jih tudi ne želim podcenjevati, sem bila na vse zadnje tudi sama dostkrat lahko v skrbeh pri komu zaradi takih reči, ampak hočem reči to, ne? Ko ocenjuješ tveganja, je taka normalizacija pogleda ali pa usporednica z nekimi samoumevnostmi običajnega življenja lahko zelo pomoč, da vidiš še zadevo z druge plati. In to tudi tako zahteva nek pogum, da na tak način pogledamo. A ne? Zdaj ja, metoda nam pomaga tudi realno oceniti vrednost nekih nevarnosti in tudi kako ukrepati. Izhaja pa zmeraj vedno znova iz tega temeljnega postulata, da so tveganja in tudi napake del življenja in da se pripomorejo k učenju, osebnemu razvoju in tudi v uživanju v nekih rečeh, v katerih ne bi imeli priložnosti. Ampak, kot rečeno, to bo petkovo izobraževanje, se bomo o tem pogovarjali. Zdaj, deinstitucionalizacija in prehod na skupnostne oblike pomeni, da med vsemi drugimi stvarmi tudi odločitev, da se odrečemo prisili, prisilnim ukrepom, prepričanjem, kot to, da so ljudje, tudi če težje razmišljajo ali pa komunicirajo, da se ne zmorejo odločati v svojem življenju ali pa sodelovati v svoji skrbi ali pa širše v družbi. A ne, to pomeni nekako praviti s temi pogledi. In zdaj,
razreševanje teh vprašanj, in to so tudi lahko zelo težke dileme v praksi, je neločljiv del tega paketa deinstitucionalizacije in tudi sprememb, ki sledijo, ko stopimo v proces deinstitucionalizacije. Nihče pravzaprav se ni mogel v teh procesih nekjer v svetu, v Evropi, temu nekako izogniti. Ne? In zdaj, analiza tveganja, smo rekli, je ena metoda, zdaj ta vprašanja zapiranja, prisile in tako naprej, se pa dotikajo tudi drugih prostopov, ki so prav tako pomembni, recimo, pa mislim, upam, da bo še čas v kaj ste, v nadaljevanju izobraževanj ali pa v kakšni drugi obliki tudi v teh načinih spregovoriti, kot je, kot so alternativni načini ravnanja v akutni krizi, brez uporabe prisilnih ukrepov in ne, da bi ljudje izgubili dostojanstvo. Potem to lahko naredimo tudi tako, da kontekstualiziramo krizo, skratka, da jo ne razumemo samo kot poslabšanje stanja, nekaj, kar je v človeku notranjega, ampak v kontekstu, kjer je nastala. To lahko pomeni gojiti metodo odprtega dialoga, ki poudari pomen odnosov z ljudmi, tako za razumevanje stiske kot intervencije in za okrevanje. In to so zlasti tudi metode krepitve moči in participacije ljudi, kot so to, da institutu naprejšnje volje, zagovorništvo, metode skupnega odločanja, odločanja s podporo, ki vse krepijo kompetence ljudi za odločanje in še mnoge druge. A ne? Hočem reči, to je en tak širši spekter in jaz ga nisem zdaj, bi rekla, to ni bil popoln seznam, kar sem naštela, ampak sem še neki možnosti, s katerimi se tudi velja poleg analize tveganja ukvarjati, ko govorimo o tem, kako zmanjševati prisilo in zapiranje. In se mi zdi zelo pomemben izhajati iz tega postulata osnovnega, iz tega izhodišča, da lahko vsak pravzaprav odloča, ne, sprejema odločitve zase, je avtonomen, suveren in tako naprej. Potem, ne, če izhajamo iz tega izhodišča, se mi zdi, potem je to neke sorte, nek etični imperativ, za katerega pol iščemo neke praktične možnosti, ki se morda ne bojo zmer udejanile ali pa bomo bolj ali manj uspešni, ampak ne smo na tem, bi rekla, kaj se, na tej poti, no, nekako. Zdaj, zaveza ne zapiranju in ne prisili, stoji tudi v mnogih mednarodnih in za Slovenijo obvezujočih dokumentih. In preden jih nekaj takih izpostavim, morda še nekaj o tem, kaj imamo vse v mislih, ko govorim o prisili in zapiranju. In tukaj si sposojam en Jušov tekst, ki bo šele išel in se ti zahvaljujem, Juš, zanj. Se mi zdi zelo tak dobro tako strukturiran in logičen. Torej, Svetovna zdravstvena organizacija zapiranje definira kot izolacijo posameznika od drugih z nekim fizičnim omejevanjem gibanja, kar lahko vključuje zapiranje v prostor pod ključem ali pa neko drugo preprečevanje izhoda iz nekega prostora ali pa grožnje s posledicami v primeru, da bo posameznik zapustil prostor ali kakorkoli. Pri oviranju in omejevanju pa najpogosteje govorimo o treh oblikah. Telesno oviranje, ne, z rokami, da nekoga omejimo, uporaba različnih pripomočkov za oviranje, recimo pasovi, ne, so tako taka najbolj razširjena. Lahko je pa tudi kemično omejevanje. A ne? Širše gledano je pa lahko omejevanje in prisiljevanje še mnogo več in ga poznamo, lahko je tudi v skupnosti, lahko je v neki skupnostni obliki, kjer, ne, ki se še zmer ni ločila od te neke institucionalne kulture, lahko je tudi izven zaprtih oddelkov, izven tam, kjer te pravzaprav tako dobesedno omejujejo. Ne. Recimo zdaj ravno petek smo imeli en doktorski seminar in je en doktorski študent, ki ima drugače cerebralno paralizo
in tudi ima tudi uporabniško izkušnjo življenja v zavodu, ko je bil mlajši, tako prav izstrelil. Ne? Je rekel, en tip ali pa vrste prisile je tudi to, da je bil, ne, ko sem bil v zavodu, prostor za učenje, ko smo imeli čas za učenje, točno določen, ob točno določeni uri. Tudi, če ni bilo dejanskega učenja, sem moral v točno določenem prostoru, ob točni določeni uri, tam biti in brati knjigo. A ne? Tako in je to doživel tudi kot neko prisilo. In mislim, da je treba tako, mogoče širše gledati, a ne? Tudi, kako govorimo o tem. Zdaj, ta uporaba prisile zapiranja na splošno je tarča vse ostrejših kritik. A ne? Tako, recimo, Svetovna zdravstvena organizacija trdi, da je treba uporabo prisile zmer razumeti kot neuspeh, tako neke konkretne obravnave kot celotnega sistema pomoči. Uporaba prisile je tudi huda kršitev pravic, ki jo ščitijo mednarodne sprejete listine, recimo konvencija o pravicah ljudi z ovirami. Zato bi rekla to odpravo prisile kot nek tak etični svetilnik, če tako rečem, ne, nuja, razumejo, tako bi rekla, vsi velik zelo vidnih mednarodnih strokovnjakov na področju duševnega zdravja in tudi, to je tudi v dokumentih pomembnih mednarodnih teles. Sveta Evrope, Evropskega odbora za preprečevanje mučenja, organizacije Združenih narodov, Svetovne zdravstvene organizacije in drugih. Torej, recimo, Urad komisarja Združenih narodov za človekove pravice v poročilu o človekovih pravicah, ki živijo v inštitucijah, ki spostavi pravice in standarde in pravi dobesedno, standardi, ki zadevajo osebe, ki jim je oduzeta svoboda in tiste, ki prijemajo oskrbo zaradi težav z duševnim zdravjem, v določenih okoliščinah dovoljujejo omejevanje gibanja. Vendar se to lahko uporabi le v zelo izrednih skrajnih okoliščinah in kot nek skrajni ukrep, ki je začasen. In te standarde, ne, to je najbrž bil nek kompromis znotraj Združenih narodov, ker obenem pravijo, ne, te standarde je pa treba razlagati v luči konvencije Združenih narodov o pravicah ljudi z ovirami, ki pa ne dovoljuje nobene oblike omejevanja gibanja ali pa prisilne obravnave. Tako recimo konvencija v 14. členu pravi, da države, tako kot je tudi Slovenija, ne, ki smo pogodbenica, ki smo ratificirali konvencijo, da države zagotavljajo, da ljudje z ovirami enako kot drugi uživajo pravico do osebne svobode in varnosti in da ni nezakonito ali pa samovoljno oduzeta prostost, in da mora biti vsak odzem prostosti v skladu z zakonom in da tudi oblika oviranosti v nobenem primeru ni razlog za odzem prostosti. In skratka, oni postavijo zelo, rečejo, ok, po zakonu, ampak postavijo pa zelo visoko ta imperativ, da je to nesprejemljivo. Ne? Zdaj pa tako, se morajo države nekako tudi svojimi zakoni približevati in praksami zlasti približevati temu imperativu. In to potem v 25. členu, mislim, da konvencija pojasni, da vse to velja tudi za v času akutnih, kriznih obdobij. Potem konvencija tako nasplošno, ne, to je konvencija o deinstitucionalizaciji, po mojem. No. Pravi tudi to, da v 15. členu, da ne smejo biti ovirani ljudje enako kot drugi izpostavljeni mučenju, ponižujočemu ravnanju, kaznovanju. Potem v 12. členu govorijo o pravici do podpore pri odločanju, pri vseh življenjskih zadevah, a ne? Pravici do poslovne sposobnosti. Ne? Zaradi tega mislim, da je tudi se naša zakonodaja spremenila pred 2 leti in smo nekako ukinali to odzem poslovne sposobnosti, čeprav smo obdržali pa institut skrbništva. Ampak kakorkoli, ne, ta člen govori o tem, ne, da imaš pravico upravljati lastna finančna sredstva, odločati v vseh življenjskih zadevah in imeti pravico zlasti do podpore pri tem. A je to skupna podpora ali je to odločanje s podporo kakorkoli, ne, z enimi, skratka, izhajamo, da imaš pravico in potem iščemo načine za vsakega človeka, če je treba, kako,
čim bolj to približata. Ne? In 19. člen seveda govori o neodvisnem življenju v skupnosti z osebno asistenco. In zdaj, komisija, ki je pisala to konvencijo, je zelo jasno tudi v drugih dokumentih, ki so del take spremljajoče dokumentacije te konvencije, zelo jasno in večkrat izpostavi zdravljenje ali pa oskrbo brez privolitve kot diskriminatorno in nasprotno duhu konvencije. Drži pa tudi to, kakor sem brala, da ni veliko držav zaradi tega začelo zelo spreminjati prakse. Nekje pa, recimo v Nemčiji so drastično zmanjšali prisilne hospitalizacije, točno zaradi, bi rekla, konvencije in podobno. Ampak ne, zgrad, je še to eno področje, ki se še tako, kaj s tem, ki se še, kjer se še veliko dogaja pravzaprav. Ne. Zdaj tudi standardi Evropskega odbora za preprečevanje mučenja in nečloveškega in ponižujočega ravnanja, to je odbor pri Svetu Evrope, eksplicitno govorijo o tem, da je, ali pa predpisujejo, da je, da se osamitev in omejitve gibanja uporabi izjemamo in pod zelo strogo določenimi pogoji. In je pomembno, da ne predvideva samo mučenje, ker se zdi tako, pa če je eno tako res drastično, drastična oblika nasilja, ne? Ampak tudi celo vrsto okoliščin, ki lahko pomenijo neko ponižujoče ravnanje, ne? Kaznovanje, to, da ne, nekaj ne moreš odločati se nekaj preko tvoje volje zgodi in tako naprej. In recimo odbor v okviru državnega preventivnega mehanizma, to je pri nas pri varuhu človekovih pravic, ki ga predvideva ta opcijski protokol konvencije proti preprečevanju mučenja, organizira neke delegacije, ki jih tako nenajavljene pošilja v tako imenovane kraje pridržanja. To so lahko tudi zavodi, inštitucije, ne, kjer imajo neke varovane oddelke, zapori in tako naprej. Zato, da ugotovijo, kako nekako sledijo, bi rekla, kako tam praksa sledi tem nekam, nekim pravilom, ki tle, ne, standardom pravzaprav, ne, ki so tlele vzpostavljeni. In recimo poročila pri nas, to sem pred leti gledala, ne vem, a se to mogoče se tudi kaj še spremenilo, so neredko ugotavljala, ta poročila teh delegacij so prosto dostopna, če greš tam pod varuha človekovih pravic, da je bilo recimo zelo veliko teh varovalnih, prisilnih varovalnih ukrepov, PVU-jev, tako uvedenih recimo vnaprej, a ne, tako da so bianko, ne vem, je zdravnik podpisal in potem je nekdo, ki je bil dežuran, ni več klical zdravnika, ampak je kar tako lahko sam uvedel tak ukrep. To je seveda zloraba, ne, zakona. Ali pa verižno uvajanje 4-urnih maksimalnega, oziroma ne, vemo, da je recimo fiksacija oziroma vezanje s pasovi ali pa omejevanje s pasovi omejena zakonsko na 4 ure in seveda samo za skrajne primere in ko nič drugega ni več se dal narest in maksimalno 4 ure, čeprav je lahko tudi manj, ne, se dostkrat zgodi, da so ti ukrepi 4 ure, potem so kaj ste ukinjeni, a ne, in potem se začne čez 5 minut lahko nov ukrep, a ne, tako. Skratka, da je tako veriženje teh ukrepov in pri, recimo prav v enem od poročil se mi zdi, da sem brala, da je bil tako eden, recimo nekje skor en teden prevezan, a ne, tako na ta način veriženja teh ukrepov. To so take stvari, a ne. Zdaj, gotov, ne, da ne rečemo, mislim, po mojem ni treba posebej poudarjati in tudi mednarodne raziskave kažejo, da zakaj se pravzaprav tako je nujno, a ne, da se pogovarjamo o tem, kako te prisilo in zapiranje odpravljati in zamenjevati z nekimi, bi rekla, boljšimi metodami, je tudi to, ker pač je lahko zelo škodljiva za ljudi, a ne, je, ne vem,
poleg tega, da je včasih, mislim, ali pa večinoma tudi neučinkovita v nekem smislu, ne? Včasih tudi pri doseganju svojih deklarativnih ciljev, recimo pri zagotavljanju varnosti. Vemo, da so bili neredki primeri, ko so se ljudje tudi zadušili, recimo, ko so bili v času takega ukrepa, ki pač ni bil nadzorovan in so se potem zadušili v lastnih izbljuvkih ali pa so se po nesreči zažgali, ko so si prižigali čik ali pa kaj tazga. Teh primerov ni velik, a ne? Ni, tako ne mislim, da iz tega tako, ne vem, kaj narediti, ampak kažejo na to, da so ti ukrepi lahko tudi v skrajni konsekvenci tudi nevarni. Ne? Ampak zlasti pa se mi zdi, v večini teh primerov pa je pomemben to, da onemogočajo participacijo ljudi, da se odzivajo samo na vedenje, na neko moteče vedenje, ne pa na razloge za tem, onemogočajo na en način dolgotrajnejše okrevanje, sodelovanje s človekom, zaupni odnos in tako naprej. Se mi zdi, ne, te so stvari, ki so pomembne. Zdaj, pri zmanjševanju prisile, če si tle spet vrnem, pa si sposodim spet malo Jušov tekst, Juš, spet hvala. Pri zmanjševanju prisile prevladujeta predvsem dva pristopa. Prvi uporabo prisile razume kot eno možnost, ki je upravičena, ampak šele, ko vse drugo odpove, v angleščini tako imenovan last resort, in tak pristop si potem prizadeva uporabo prisile zakonsko čim bolj definirati, in tako naprej. Drugi pristop pa v spredje postavlja človekove pravice in izhaja iz tega, da je vsaka prisila kršitev teh pravic in že prioritetno razvija neke alternativne pristope, ki bi zmanjšali uporabo prisile. In pri nas se mi zdi, da smo mogoče bolj šli v ta prvi pristop, a ne? Pri tem, da je treba reči, da je ta ne, last resort oziroma to zadnja možnost, ko vse druge odpove skor rutinsko, skor prva, a ne? Tako da potem, ko imaš enkrat to možnost, si jo pač ne iščeš toliko drugih alternativnih možnosti. Medtem, ko recimo smo pa mal kratki pri tem drugem pristopu. Se pravi, da nismo v preteklosti toliko zelo razvijali nekih inovacij v smeri zmanjševanja in opuščanja uporabe prisile. Ampak vseeno ne, je nekaj takih zelo dobrih primerov in nekaj nam jih bosta Bogdana pa Herta iz tako predstavili, tudi iz zgodovine zavoda, pa kar se zdaj dogaja, ne, kako ste poskušali drugače delati pravzaprav. A ne. Potem meni osebno se mi zdi dobra izkušnja, najbrž je bila tudi časovna zelo omejena na nek čas, ko je bil Hrastovc recimo v neki preobrazbi mnogo let nazaj in je bil del te preobrazbe tudi to, da so pristopali h kriznim stanjem na zaprtih oddelkih, ne več tako, da so to definirali kot poslabšane stanja in tako išli v neko ali medikalizacijo ali kakšen drug ukrep, ampak so poskušali prvenstveno vključiti ključne delavce, ki niso medikalizirali tega problema, ampak so poskušali razumeti in delovati v kontekstu tega človeka. Ne? Je to, poskušali razumeti, kaj ga je vznemiralo, kaj se mu je zgodilo in tako naprej. Ne? Ga mogoče za nekaj časa malo odpeljati ven, ga razbremeniti neke situacije pravzaprav tam, ko so se zgodile in podobne. In tudi ta bližnji zaupni odnos je deloval kot neko varovalo. To je zelo dober, je Ivanka Breznik v specialistični nalogi, mislim, da je dostopna na internetu, na naši fakulteti, tako opisala te procese. Ampak, kaj sem hotela še reči, ne? Da, mislim, da tudi najbrž tega zdaj več ne počnejo, ne vem, ne bom trdila, ker nisem zdaj, mislim si, no, nisem pa tega preverjala, no? Ampak vsekakor se mi zdi, da more karkoli se uvaja, da more postati pravzaprav neka filozofija, usmeritev, neko etično vodilo, zaveza neke organizacije ali pa ustanove. Skratka, nek tok, ki teče skozi vse in ga nekako
ponotranimo. Ne? Skratka, ni samo neka metoda, ki jo bomo uvedeli, analiza tveganja ali pa še nekaj drugega in tako naprej. Ne? Ampak je treba nekako, bi rekla, tako celovito to razumeti in z deinstitucionalizacijo in z vsemi pravicami, ki jih imajo ljudje in tako naprej. Ne? In bi rekla, zlasti pa s to zavezo, da želimo drugač delati in potem se seveda išče kompromise in poti in tako naprej. Ne? In tudi inovacije, ki so lahko zelo fajn. Ker namreč, ne, tako zgodovina tudi to kaže, ne, če si nekaj sam tako dodal ali pa je nekdo prišel, pa je nekaj prinesel, ne, je zelo hitro to pol tudi veter odnesel, ne, na en način, ali novo vodstvo, ali nov zakon, ali nova pravila, ali karkoli se je spremenil, ne. Če pa nekaj tako, bi rekla, močno ugrajen v filozofijo neke organizacije, pa potem je vsaj več verjetnosti, da dlje časa nekako stane, a ne? In da so vsi zaposleni nekako temu tako zavezani. Torej, da zaključim, vprašanj zapiranja in prisile, skratka bi si želeli tudi na tem izobraževanju, pa tudi sicer mislim, da si jih je treba lotiti tako na široko. Zato nam je bilo zelo pomembno slišati, kako, ali pa nam je pomembno slišati, kako so se tega lotili v Trstu, ker se mi zdi, da so zelo dobro staknili to, združili to filozofsko podstat in etiko brez prisile in zapiranja z nekimi konkretnimi eksperimenti in praksami. In tle se prav veselim, da nam bo Lorenzo zdaj pripovedoval o tem, kako jim je to uspevalo in tako naprej, pa tudi ovire, na katere so naleteli, ne, kaj jih je potem peljalo čez te ovire in tako naprej. In ne nazadnje, ne, tudi ta dom na Krasu, kot rečeno, ne, ima že neko zgodovino tako deinstitucionalizacije kot ukinjanja prisilnih sredstev, zaprtih vrat že v preteklosti in tudi nekih praks, ki jih imate zdaj, nekako ki tečejo. In to se mi zdi vse zelo dobra podlaga tudi za ta drugi val deinstitucionalizacije, kjer je pa še dodatna možnost raziskati oziroma, kjer je ja, dodatna možnost raziskati te priložnosti in kako zasledovati ta cilj deinstitucionalizacije in priti še korak dlje s temi razmišljanji. A ne? In tle nam bosta, se pa tudi veselim, ker nam bosta Herta in Bogdana pripovedovali o teh izkušnjah. Hvala in bomo potem še v diskusiji lahko kaj rečemo. Najbrž ni zdaj časa za debato. Mojca, najlepša hvala. Ja, jaz bi, ja, tako kot si rekla, se mi zdi, da je fajn, da imamo potem, ne, da zdaj gremo kar naprej, potem pa bomo res imeli tam eno uro časa za nekak, ne, neki, neke zaključke, vprašanja in tako naprej. Tako da bi zdaj kar prosil Lorenca, če lahko če lahko začneš, kar bi pa potem pomenil, da imamo zdaj pa konsekutivno prevajanje, ne? Andžeja, ti bo to šlo, je že vsega preveč ali se kaj moramo zamenjati? Ne, ne, mislim, da bo pač, sem lihno odpadal. Okay, ne, bo v glavnem Lorenzo se zmenjena, bo povedal par stavkov, pa bom jaz potem prevedel. No? Super, ok. Lorenzo, forza. Can't hear you. Turn on the microphone. Okay, do you hear me now? Mm-hmm. Dobro. I can, I have to speak for about half an hour as I read. Experience and other restraint, experience of Northern Trieste and other Italian cities. So this time I should speak about history and geography of Northern Trieste. Am I right? Je dobro? Okay. Se pravi, zdaj ima pol ure časa, ker bo govoril o izkušnjah iz Trsta in iz drugih ustanov, kjer je delal in o odpiranju, se pravi, pravi, da bo govoril o zgodovini in geografiji. Ne, če ima prav? Zgodovina. Zgodovina in history, right? The history of Novi Trient starts not really in Trieste, starts in Gorizia, in the year 61, it means only 16 years after the end of World War II.
Basaglia had become, Franco Basaglia had become a director of the mental hospital of Gorizia in that year. And he was asked to sign the restraint that the nurses and the doctors had done to certain patients. And he said, no, I don't sign. Okay, se pravi, zgodovina se v bistvu začne v Gorici, ne v Trstu, leta 61, kar je zgolj 16 let po drugi svetovni vojni, ko je Franco Basaglia tam postal direktor psihiatrične ustanove in so ga prosili, da naj podpiše te obrazce za uporabo nekih prisilnih ukrepov in jih ni želel podpisati. Franco Basaglia told later that when he entered for the first time in the mental hospital of Gorizia, he came as a flashback into his mind, the memory of when he was young in Venice and he had been put in jail by the Nazis. Okay. Se pravi, razlagal je kasneje Basaglia, da prvič, ko je prišel v to psihiatrično bolnišnico, da je doživel kukar nek flashback, ne, nek spomin živ na čase, ko je bil zaprt v zaporu strani nacistov. Franco Basaglia felt himself was the time when he was a young medical student. He was a partisan in Venice, not fighting, not killing, but a partisan as a movement against an anti-Nazist. Venice was occupied by Nazists at that time, of course. Okay. Se pravi, bil je kot mlad študent medicine in je bil v Benetkah partizan. Ni se boril, ni ubil ljudi, ampak bil nekem tem antifašističnem oziroma antinacističnem gibanju, ki se boril za. So when he was promoted director of the mental hospital of Gorizia and he entered for the first time in the mental hospital, before he was working in the psychiatric clinic of the University of Padua, which was not as horrible as a mental hospital, he said he had the feeling of being in the jail. Se pravi, ko je bil povišan oziroma ko je postal direktor duševne bolnice, ne? Predtem je delal v Padovi, v kliniki, ne? Kar je mečkan boljš, ne? Bolj skupnostno orientirano in da je potem imel pač za bolnico občutek res, kot da je v zaporu. So he started not undersigning the restraint and this was a shock for the nurses and from the doctors of the mental hospital of Gorizia. How can we go on without restraining patients? Okay. Se pravi, nehal je podpisovati te dokumente za prisilne ukrepe in to je bil nek šok za tele medicinske sestre in tako naprej, ker nekako zdaj nadaljevati brez prisile. Because you must keep in mind that the psychiatric director of the mental hospital used to be the time until the reform of 78 in the whole world, not only in Italy, a tyrann. Okay. Moramo razumeti, da do leta 78 je bil pač direktor psihiatrične bolnišnice, ne samo v Italiji, ampak nasplošno po Evropi, tiran. This is an important concept, a basic concept that we have to develop later on again. To je nek osnovni koncept, ki ga moramo potem še razviti in se k njemu tudi še vrniti. Okay, then in the year 68 there was an accident out of the hospital. A patient had been sent home, released, and he killed his wife. And then there was a trial and Basaglia resigned from the
from the post from the role of being a director, and went to the United States in England, and then he was nominated director of another mental hospital in Utrstu. Okay. Se pravi, leta 68 je bila neka nesreča, ko je bil pacijent odpuščen domov in je potem ubil svojo ženo. In takrat je Bazalja odstopil kot direktor in je šel v Anglijo. Kasneje je bil pa potem zopet imenovan za direktorja, tokrat v Trstu. Because at that time in England and the United States there were movements of not the institutionalization at that time, they were called of anti-psychiatry. Okay. Takrat so bile v Angliji in v Ameriki močna gibanja, ne o deinstitucionalizaciji, ampak antipsihiatrična gibanja. So in the 71, Bazalja came to Trieste. There was a very interesting that we cannot now develop. I only can quote very interesting political background behind this nomination of Bazalja, director of the mental hospital of San Giovanni in Trieste. Okay, se pravi, bilo je zelo zanimivo politično ozadje tega imenovanja Bazalja za direktorja bolnice San Giovanni v Trstu. And this political background was important because it allowed him to nominate, to give a job to about 25 or 30 young medical doctors like myself. Okay, in to ozadje politično je pomembno zato, ker mu je pač to omogočal, da je zaposlil 25 do 30 nekih mladih psihiatrov, kot je tudi on to bil, Lorenzo. Because it was very important to have new mentalities to start working in the mental hospital in order to transform it. Young people, young doctors. Okay. Ker je zelo pomembno imeti neko novo mentaliteto za delo v psihiatrični bolnišnici, ne? Mlade ljudi, mlade zdravnike. And so we as young doctors were working in the wards, in the closed wards, and we started cooperating, convincing the staff to change their mentality, their way of working. There was the older staff too, of elderly psychiatrists, that some of them were immediately collaborating, some were reluctant to collaborate with Bazalja and with us young doctors. And gradually, all together with the authorization, with the power of the director behind of us, we were able to transform the mental hospital. Okay. Se pravi, potem so oni delali tam in so v bistvu prepričevali zaposlene, da ne nekak dragat začnejo neke stvari delati. Določeni sodelavci so zelo hitro bili za in sodelovali in določeni so se dosti upirali. Ampak nekako skupaj s to močjo, ki je izverala iz te moči, ki jo pač imaš na mestu direktorja, so potem uspešno preobrazili ta zavod. I remember very well there were beds, gates, beds with gates on it, where the patients were put in. There were isolation rooms where ladies, patients were put naked inside and stayed there weeks, months, maybe sometimes years, isolated naked in one room. Okay, zelo dobro se spomne in teh postelj z nekimi vrati in pa teh sob za osamitev, katero so bile pretežno bolnice poslane brez oblek, se pravi nage, in tam so lahko preživele dneve, tedne, mesece, včasih celo leto. So started the institutionalization in Trieste, and also together with abolishing these restraint methods,
there was introduced the method of the opening of the doors. Torej, skupaj s to ideologijo in s tem opuščanjem prisilnih sredstev in tako naprej, smo se dosti osredotočili na to metodo, ki smo jo poimenovali odprta vrata. The opening the door did not mean that the patients could go away at every moment when they wanted. The opening the door meant, started meaning that the nurses and the young doctors and the doctors should ask to every patient who wanted to go out, where do you want to go? What do you want to do? What have you done yesterday? What have you done a horrible, stupid thing yesterday and so on and so forth, and negotiate with the patients he's going out, giving a sense to it. Okay. Se pravi, oziroma odpiranje vrat ni pomenil, da je lahko kdorkoli, kadarkoli šel ven, ampak je pomenil, da z vsakim človekom, ki je želel iti ven, so medicinske sestre, zdravniki, psihiatri in tako naprej, začel nek ta pogovor, kjer so se pogovarjali o tem, kam človek gre, zakaj bi rad šel, kaj bo počel, mogoče tudi, če je v preteklosti neki neumnega naredil, kaj je to naredil, in nekako se začel to neko pogajanje, ki je potem dal nek smisel tej zadeve in tudi potem... So I can remember very well, it was an incredible experience for my life, for the lives of all of us. I remember very well the mentality of the staff, of the nursing staff, of traditional nursing staff that was before, started splitting. Some were against, and some of them were in favor of the institutionalization and of the mentality that Bazalja was introducing. Okay, spomnim se tudi, kako se je nekako ta, kako so se medicinske sestre nekako začele deliti na dva v dve skupini, ker so ene nekako podpirale in druge zavračale, to idejo, ki jo je predstavljal, Bazalja in to odpiranje vrat. Very important was the position and the history of the trade unions. Zelo pomembna je bila tudi bil položaj in moč sindikatov. Sindikat, yes. There were some trade union sindikati and some left sindikati. The left sindikati, CGL, were in favor of the director Bazalja and started collaborating. And the other were against, did not want to collaborate. So there started being a movement inside of the staff, who was in favor and who was against. Okay, se pravi, bili so sindikati več teh skupin in sicer eni so bili levo usmerjeni in drugi desno. In te levo usmerjeni sindikati so se imenovali CGL-e. In so nekako podprli to Bazaljo in to, kar je on zagovarjal. Tako da se v bistvu iz tega razvijo neko gibanje znotraj zavoda. But the mentality was transforming slowly, but gradually, but more and more transforming. So at the end, all the staff, after a few years, all the staff was in favor of deinstitutionalizing the way of acting in the mental hospital. Okay, tako da mentaliteta se je pa spreminjala in čez nekaj let so bili v bistvu vsi nekako zaposleni v bolnišnici za to preobrazbo. This time the role of the social workers, that were social workers already inside of the staff, was very important. Tudi socialni delavci, ki so bili med zaposlenimi, so odigrali pomembno vlogo. Because some of these patients could be gradually inserted outside. Ker nekateri od teh pacientov so lahko bili postopoma namoščeni izven bolnišnice. It was important that they had a pension, for instance. In je bilo pomembno, da so imeli, na primer, nek prihodek, penzijo.
some money in order to be able to survive outside, for instance. Denar za preživete izven zavoda. Some of them had the families, and the relation with the family in many time sometimes was able to be very linked again, the relation with the family. Nekateri so imeli družine in se tudi potem se jim je pomagalo nazaj povezati s njihovimi družinami. And after 3, 4, 5 years, it was clear that some groups of patients could be put in flats where they could live alone with a with an assistance, with a care from the staff of the mental hospital that went outside working with these patients. Okay, in čez 3 do 5 let jim je postalo jasno, da nekateri od teh ljudi lahko nameščeni v neka stanovanja, kjer so lahko živeli tudi sami z neko podporo teh zaposlenih v bolnišnici, ki so potem pač šli ven iz bolnišnice delati in podpreti ljudi, ki so potem živeli samostojno. Okay, in 77, the chair of the province of Trieste and Vasalia together declared for the first time the official closure of the mental hospital. Okay, leta 77 sta Bazalja in direktor oziroma župan regije Trsta prvič uradno naznanila zaprtje tržaške bolnišnice. The mental hospital was not totally closed yet. There were still many patients inside, but the amount, the number of patients had been already reduced. And the city, the town of Trieste started changing. This is very in a very interesting experience. Se pravi, bolnišnica še ni bila prazna, še vedno je nekaj ljudi živel noter. Mi je pa se že bila močno zmanjšana številka, ne, se pravi so ljudi že veselili. In zelo zanimiva izkušnja je bila, ker se je mesto Trst začelo zelo spreminjati. Because at the beginning the patients went out generally with a divisa dressed like in the mental hospital. They had their own uniform, let's say, and everybody recognized them immediately, and there was a great resistance from the population of the town. But gradually, they were dressed normally. This was a hard work to organize it, about which we could talk 2 hours one day if you want. And then they were mixed with the normal population, and the population and the mentality started changing because nobody knew that they were former mental patients from the mental hospital. Se pravi, najprej je bil dosti velik odpor, ker so v mesto odhajali, bi lahko rekli, v uniformah, pač vsi so imeli neke iste obleke, ne, in so jih meščani Trsta takoj prepoznali in so tudi v bistvu se začeli dosti hitro upirati in tako, ne. In potem, čez čas so pa pač jim uredili običajne obleke in prav, da to je bil kar postopek in bi lahko tudi en dan v tem razlagu, da koliko dela so imeli in kaj vse je to bilo, da so to zrihtali. In potem čez čas in so potem okoli hodili v običajnih oblekah, se pomešali med ljudi in potem tudi so se ljudje niso več zares toliko bunili, če ne drugega za to, ker pač niso več prepoznali, ne, da so neki ljudje v bistvu bivši pacijenti psihiatrične bolnišnice. So the year we could talk a lot about this anyway, this transformation of the culture of this very interesting city which Trieste is, with all these minorities, Slovenian minority, Greek minority, Serbian minority, and churches and religions, and all these differences, so that Trieste is reluctant to all these differences, but is very polycultural, and this belongs to this mentality, in my opinion, for sure. We understood it later on. Torej, o Trstu bi lahko zelo dolgo govorili, ker je zelo zanimivo mesto, polno nekih manjšin, slovenska, grška in tako naprej, ima tudi eno čist svojo vrstno mentaliteto.
And okay, the year after 78 was promulgated the law 180 that officially closed the mental hospital, even there, if in Olita the mental hospital were still there. And so the history started changing. Okay, leta 78 so pa sprejeli zakon, Article 180, ki je uradno nekako neznano, da je treba vse psihiatrične bolnišnice zapreti in tako se je začela Italija spreminjati. The last psychiatric hospital that was closed in Italy, this happened in the year 2000. Okay. Zadnja psihiatrična bolnišnica v Italiji bila zaprta leta 2000. Okay, now back to the restraint. I have a few minutes more only. The reform law foresees that patients, acute patients, can be admitted in acute wards of general hospitals. Okay, torej ta zakon dovoljuje, da so lahko osebe v akutni duševni stiski in to pač lahko, ne, ni treba, so lahko sprejete v oddelek psihiatrični manjši, ki je v vsaki splošni bolnišnici. So also in Trieste was opened a small acute psychiatric ward service in the general hospital, Ospedale Maggiore, with not more than 8 beds. Okay. Tudi Trsto je pač bil v bolnici sprejet majhen psihiatrični oddelek v splošni bolnišnici z 8 postlami. And of course, in Trieste, even in the acute psychiatric ward of the general hospital, nobody was restrained. In tudi tam ni bilo v tem oddelku splošne bolnišnice, se ni uporabljalo prisilnih sredstev. In the rest of Italy, in almost all the rest of Italy, had been opened these acute wards in general hospitals, but they went on restraining the patients in the general hospital. Torej, tudi drugi so odprli te oddelke, ne, po splošnih bolnišnicah, ampak so nadaljevali z uporabo prisilnih sredstev tudi v splošnih bolnišnicah v tem psihiatričnem oddelku. But our goal was then to implement the convincement in other cities by other colleagues psychiatrists to stop restraining also in other cities in the general in the psychiatric wards of the general hospitals. Torej, naša naloga je bila pa zdaj, da prepričamo tudi ostale, ne, direktore bolnišnic, da pač te prisile nekaj uporabljati. Okay, my experience, as you told before, was that I was have been working in Portoguaro 3 years, province of Venice. And also in Portugal there was no restraint. Torej, moje izkušnje so, sem delal 3 leta v Portoguares in tudi tam ni bilo uporabe prisilnih sredstev. And also in Venice there was implemented the no restraint method in the psychiatric ward of the general hospitals. Tudi v Benetkah, kjer smo to uvedli. And then I went in the year 99 to Merano, South Tyrol, and there I opened a psychiatric ward together with my staff of there in the general hospital, implementing the no restraint method there too. Okay, and potem so še v Južni Tirolski, v Milanu. Merano. Opa, sorry. V glavnem so tudi tam implementirali to metodo brez prisile, no restraints. And you can imagine the other colleagues of Bolzano, Brunek, Brixen were provocated. Why not restraint? You have to restraint. You must be ideological. You are crazy.
In kolegi so to vzeli nekateri ne, kot neko provokacijo, kot neko izzivanje, ne, zakaj brez prisile, ne, da to pač moraš imeti neko ideologijo zadi in da pač ne je zmešan. But the interesting and important thing was that the colleagues and the staff were convinced of no restraining anybody. Ampak zanimivo, da zaposleni so pa bili pač, ne, in so šli s tem in niso želeli zapirati. Then I developed good relations with the rector, colleague of psychiatry in Trento. Okay, ko sem razvil dobre odnose z kolegom, psihiatrom, direktorjem v Trento. His name is Renzo De Stefani. Okay. Renzo De Stefani, and he implemented the no restraint system in the psychiatric ward of the General Hospital in Trento as well. No, se pravi, kot s tem direktorjem je pa potem še tam v Trento so uvedel to no restraints brez omejevanja. Okay, then in the 80s, in the year 80, Basaglia went to Roma and there they implemented open wards in Roma as well. Potem je šel Basaglia še v Rom, kjer so tudi vzpostavili nekaj odprtih oddelkov v Rimu. But years later, when the colleagues, the chiefs, psychiatrists, very good friends of mine, went to retirement, they gradually start reintroducing the restraint in Rome as well. Potem leta kasneje, ko so šli v pokoj, neki ljudje so potem počas začeli spet vzpostavljati in uporabljati neke te prisilne sredstva. But then, at the beginning of the year 2000, I introduced an association from Merano to all Italy, like a proposal that I called Club of the No Restraint Psychiatric Wards. Okay. In the year of 2000, you said? After the 2000. Aha, okay. Po letu 2000 pa je Lorenzo in kolegi so vzpostavili organizacijo, ki so jo iz Mirana, ki se imenuje No Restraints in nekak je želja, da se promovira in uvaja pač to. And so gradually developed in several parts of Italy acute psychiatric wards in the General Hospital where they did and do not perform the restraint method. Okay. In potem so okoli Italije vzpostavili več nekih tole bolnišnic in oddelkov, kjer se ne uporablja prisilnih sredstev in se uporablja ta metoda no restraints. One, for instance, or two are in Sicily, no restraint ward, acute psychiatric ward in Sicily, Caltagirone and Caltanissetta. Dve sta recimo v Siciliji, ne, dva taka, dve bolnišnici, ki uporabljate to no restraints metodo. One is in Puglia, in the south of Italy as well, in Puglia, for instance. And I don't remember the name. In Terni, in the center of Italy, in Ravenna. Now there are 25 cities in Italy where their no restraint method is implemented, and psychiatrists and staff believe very much in this no restraint system. Okay, se pravi, trenutno v Italiji 25 mest, kjer je ta način dela implementiran in psihiatri in zaposleni zelo verjamejo v ta način dela. No? And we have had since 15 years meetings not like this. We went to Ravenna, we went to Mantova, we went to now near Milano, there is one
We had very many meetings where came a lot of people, and they had to realize, colleague, that it is true. You can work without restraining. This was a provocation, but also a proposal. Let's go ahead in this way. And gradually, slowly, slowly, there are new colleagues and new psychiatric wards that they are starting no restraining in order to join this association of the club of the no restraint wards. Ok, tako da potem so imeli sestanke, so šli ne, v različne kraje po Italiji in se pogovarjali z ljudmi, kar je bilo do neke mere provokacija, ampak krati tudi ne, izziv, ki so ga dost, ki jih dost ljudi tudi sprejeli in so šli v to, v to in uvedali dejansko ta ne, no restraints metodo in se odločili ne uporabljati prisilnih sredstev. Ok, I have finished. One only more sentence. We were talking about tyrann. I was quoting this word, tyrann. Psychiatrist is a tyrann. After the law 1904 of Italy about psychiatry, which is the copy of the law 1835 of France, the chief of the psychiatric hospital is a tyrann. Why? Because this is a result of enlightenment. The reason wants there to be unreason. Translate. Okay, se pravi, juž mi boš lahko plis pomagal, se pravi, gre se za to, da bi se, ne, da bo zdaj počas zaključil, samo še to hoče povedati. In sicer, da direktor psihiatrične bolnišnice je tiran in sicer se gre za zakon, mislim, da je rekel 184, ampak se nima toliko veze, ki je direktno kopiran tudi iz francoske zakonodaje, ki imajo tudi enako. Zdaj pa rabim pomoč, ker nisem razumel. Ja, da gre za nadaljevanje te razsvetljenske miselnosti, ki v ospredje postavlja razum in zato je treba z nerazumom neki narest. Reasons needs there to be unreason in order to be reason. Se pravi, razum rabi, da obstaja tudi nerazum, ne, norost, zato da lahko nerazum obstaja. And so the system of reason after the century of enlightenment, the beginning of the 19th century, organized psychiatry, giving to the chief psychiatrist the power of a tyrann. Tako da ne, kljub temu ne od idejam razsvetljenstva, ki so tukaj bila ne, v 18. stoletju, so se zdaj nekako nazaj prišle te ideje in to so te ideje, ki je govoril, ne, da mora ne razum obstajati, zato da lahko obstaja razum in so jim spet dal direktorjem psihiatričnih bolnic ogromno moč ne, in posledično pač ne, so to v bistvu tirani potem. So this is a bad thing, but also can be a good thing also. Je slaba stvar, ampak lahko je tudi dobra. Because Basaglia had the power of a tyrann, only that he was an enlightened tyrann. Ker Basaglia je imel moč tirana, ampak on je bil pač ta presvetljen tiran. So the transformation of the mental hospitals implementing the no restraint system, opening the door, and de-institutionalizing is possible only from top down. Not bottom up is hardly possible. Okay, ker deinstitucionalizacija in preobražanje ustanov in tako naprej je mogoče zgolj od zgoraj na vzdol, od spodaj na vzgor je pa zelo težko, no? So you need the psychiatric directors to be enlightened tyrants and order, let's start the deinstitutionalization work. Otherwise, it's very difficult to deinstitutionalize.
Tako da rabimo neke te psihiatrične tirane, ki bojo direktori in bojo rekli, da jim to spela, da jim preobraziti zavod in izvesti institucionalizacijo, ker je drugače to zelo težko. Okay, I stop. On Friday I can go ahead with other concepts if you want. Okay, zdaj bo zaključil in v petek lahko pa še kaj? Sorry, in Friday you can? On Friday 16th we have another meeting, haven't we? Yeah. And I can go ahead with this concept if you want. Aha. Okay, in takrat lahko tudi nadaljuje s to idejo, če bomo želeli. Pravi. Okay. Thank you, Lorenzo. Je dobro? Odlično. Odlično. Ja, hvala, Lorenzo. Ja, v bistvu smo precej še preveč točni, tako da vsem pa smo tukaj že nekaj časa, ne? Tako da imamo po moje zdaj dobro priložnost, da gremo na odmor. Se pravi, če rečemo, da je zdaj 25 čas približno, ne, se potem lahko vrnemo, se pravi 25, 35 ob 40, ne, se pravi 20 do 11, se lahko vrnemo in bomo potem nadaljevali z kronologijo in izkušnjami ukinjenja prisile v Dutovljah. Tako da, evo, se pravi, se vidimo ob 10.40 nazaj tukaj. Hvala. Hvala. Najprej preverimo, se slišimo. Ja. Je v redu. Se slišite? Ja, če ne, se slabo slišite. Aha. Pa Bogdana je z desno ramo gor. Tako da lahko še prideš malo bolj noter v kadar. Odlično, super. Okay. Dobro, lepo vas pozdravljava, vse tukaj prisotne in vse, ki ste na oddaljenih krajih preko Zooma. Bogdana in jaz sva zaposleni že veliko let v našem zavodu. Po poklicu sva, lahko se malo predstavlja, sva dejansko iz zdravstvene stroke izhajava. Bogdana je diplomirana medicinska sestra, jaz sem diplomirana delovna terapevtka. Potem pa sva delali tudi in opravili specializacijo duševno zdravje v skupnosti. Poleg tega sva se vsa leta še veliko dodatno izobraževali na različnih področjih. Delali sva v tem času tudi na različnih delovnih mestih in vedno sva aktivno delovali pri uvajanju novih strokovnih smernic, ki so se uveljavljale na področju skrbi duševnega zdravja. Tako v Evropi kot tudi v Sloveniji. V najnem vsakdanjem delu sva prepoznavali, da so se v ustanovah pogosto kršile pravice do zasebnosti, do prostosti, do osebne identitete in do možnosti izbire. Ugotavljali sva, da rigidnost in nestimulativno okolje v instituciji, pomankanje življenjskih ciljev lahko privedejo do popolnega umika vase, in s tem tudi poslabšanja primarne bolezni, zaradi katere so osebe prišle v zavod. V procesu uvajanja sprememb in novosti nismo bili le pasivni izvajalci novih smernic, ampak smo spadali v skupino sodelavcev, ki so aktivno delali na tem, da bi izboljšali življenje stanovalcev. Inovativne ideje in nova znanja z področja duševnega zdravja, ki smo jih pridobivali na različne načine, v tesni povezavi z najino osebnostno naravnanostjo, so naju prepričali, da moramo pri našem delu postaviti na prvo mesto našega stanovalca. Upoštevati ga moramo kot osebo, ki nosi veliko breme in posledice bolezni, poleg tega pa ima pogosto tudi posledice zaradi življenja v neurejenih socialnih razmerah v domačem okolju, kjer je bil brez ustrezne strokovne podpore. V preteklosti je velikokrat bilo zanemarjeno dejstvo, da je ta oseba tudi oseba s svojo voljo, svojimi željami, svojimi interesi, ki pa seveda potrebuje ob izražanju le-teh določeno spodbudo. Pomemben premik v najinem delu je bilo tudi zavedanje, da stanovalec potrebuje ustrezno strokovno pomoč
da pa je pri vsem tem pogoj spoštljiv in enakovreden partnerski odnos na relaciji uporabnik-strokovni delavec. Vse to je dolg proces, ki pa zagotavlja uspeh pri doseganju zastavljenih ciljev takrat, ko je nekaj ključnih ljudi v delovnem procesu prepričanih v pozitivne učinke ob svoji lastni izkušnji v dolgotrajnem delu. Nas najbolj so prosili, da predstaviva nekaj v zvezi z ukinjanjem prisile v naši instituciji. Govorili pa bova o prisilnih, tudi o prisilnih sredstvih, ukinjanju leteh in pa hkrati vzpostavljanju aktivnosti s poudarkom na aktivnostih pri vključevanju v okolje. Ker uvajanje prisile vsekakor ni samostojen proces, potekal je ob vzpostavljanju spoštljivega odnosa do stanovalca, ob krepitvi njegovih pozitivnih lastnosti, ob uvajanju vrste aktivnosti znotraj zavoda in tistih, s katerimi smo se potem uspešno tudi vključevali v okolje. Dom na Krasu, prej je bil to socialno-varstveni zavod Dutovlje, v preteklosti kot totalna institucija. Dom na Krasu je v svoje preteklosti deloval kot zaprta ustanova. Vhodna vrata v zavod so bila zaklenjena, ob vratih je bil vratar receptor, ki je kontroliral dovoljene izhode. Vsi novo sprejeti stanovalci so bili en mesec na oddelku C, brez izhoda se smo ga morali najprej stanovalca spoznati. Šele po enem mesecu bivanja je lahko zaprosil za prosti izhod. Izhod je bil mogoč do poldne od 9. do 11. ure, od ponedeljka do petka in sicer v vas Dutovlje. Ta izhod pa ni bil samoumeven, ampak so si ga morali stanovalci zaslužiti. Kar nekaj načinov je bilo možnih za prislužitev te nagrade. Naprimer lepo vedenje, pridnost, udeležitev jutranje telovadbe, udejstovanje v različnih aktivnostih. Na rednih tedenskih terapevtskih skupnostih smo obravnavali posamezne stanovalce. Če se stanovalec ni držal dogovorjenega, mu je bila na sestanku terapevtske skupnosti določena kazen. Čez čas smo način obravnave rahlo omilili in smo na mesto besede kazen uporabljali besedo posledica njegovih dejanj. Zelo pogosto uporabljena kazen je bila odvzem prostega izhoda iz zavoda za določen čas, naprimer teden, 14 dni mesec. Odvisno od teže prekrška. Drugi način je bil dodeljeno obvezno upravljanje določenih opravil v hiši, pobiranje smeti, pometanje, pomoč pri delih v pralnici in še kaj. Občasno je moral kak stanovalec čez dan obleči pidžamo, saj se v taki upravi ni upal iz zavoda. Kot najhujša oblika v kazni oziroma najhujši poseg v človekovo integriteto pa je bila uporaba prostora za pomiritev tako imenovanega bunkerja. Ta oblika nasilja, praviloma proti volji posameznika, je bila običajno uporabljena ob izbruhih nenadne jeze, agresije stanovalca. Uporabljal se ga je tudi za zaščito posameznika, naprimer ob samomorilnem vedenju. Vse te različne oblike kazni niso bile uradno sprejete in ne zapisane v kakem internem pravilniku, ampak je to bila ustaljena praksa, ki pa je bila zelo odvisna od trenutne individualne presoje strokovnih delavcev in sodelavcev, vodstva in zunanjih sodelavcev, naprimer dežurnega zdravnika. V domu na Krasu nismo nikoli uporabljali pasov za vezanje in na postelje pa tudi mrežnic nismo nikoli imeli. V tistem obdobju se je pač iskalo vzvode, kako stanovalce, ki so prišli v zavod, urediti, obvladovati na način, ki bi omogočal njim neko obliko pomoči v procesu rehabilitacije in resocializacije, hkrati pa nuditi neko obliko varnosti vsem, ki bivajo s posameznikom v zavodu, to se pravi so stanovalce in seveda tudi zaposlene. Ukrep namestitve v bunker se je izvajalo ob večjih agresivnih izpadih posameznih stanovalcev, do katerih je prišlo zaradi poslabšanja osnovne bolezni, večinoma pa zaradi zlorabe alkohola. V tistih časih smo bili posebni zavodi organizirani na način, da smo vse probleme reševali sami znotraj inštitucije. Poleg nudenja storitev našim uporabnikom smo upravljali tudi funkcijo prevzgoje, nadzora, sodišča. Ni bilo povezav z zunanjimi inštitucijami, sodišče, policija, krajevna skupnost, občina, nevladne organizacije, občini, cerkev in tako dalje. Vse je ostalo skritim zunanjim svetu, kar pa stanovalcem ni dajalo prave možnosti vključevanja v življenje.
Zdaj, upeljava drugačnega odnosa med uporabniki in institucijo je odvisna tudi od pravnih določil, predvsem tistega dela zakonodaje, ki ureja delo z uporabnikom. V posebnih socialno-varstvenih zavodih so zakonska podlaga, predvsem zakon o socialnem varstvu, omenim tudi potem zakon o spremembah in dopolnitvah tega zakona skozi leta, pravilnik o standardih in normativih socialno-varstvenih zavodih v 8. členu, potem zakon o duševnem zdravju in pa pravilnik o kadrovskih in tehničnih ter prostorskih pogojih za izvajanje nalog na področju duševnega zdravja. Zakon o socialnem varstvu, zakon o spremembah in dopolnitvah zakona ter pravilnik o standardih normativih pojasnjujejo, da posebni socialno-varstveni zavodi za odrasle nudimo osnovno in socialno oskrbo ter zdravstveno varstvo po predpisih z področja zdravstvenega varstva. So zginili slajdi? Mi jih vidimo na računalnikih. Kaj pa vidve? Zdaj se je pokazal, ja v redi. Tako. Ja. Ja. Zdaj, pravilnik o standardih in normativih določa tudi metode dela in splošne razpona načela, med drugim tudi prostovoljnost izbire storitev, kar je izjemno pomembna zadeva. Delohnemo na zakon o duševnem zdravju. Zakon o duševnem zdravju, vemo, da je bil sprejet v letu 2008. Čisto grobem povedano določa sistem zdravstvene in socialno-varstvene skrbi na področju duševnega zdravja, nosilce oziroma nosilke te dejavnosti in pravice osebe med zdravljenjem v oddelku pod posebnim nadzorom psihiatrične bolnišnice, obravnava v varovanem oddelku socialno-varstvenega zavoda in tudi nadzorovani obravnavi. Vse to je zbrano v enem aktu. Varovani oddelek. Kaj je to? Aha, zdaj je pa zginal. Morda še enkrat dodati tist share screen. To je od spodaj tista zelena, zelen gumb. Mi pa še vedno nič ne vidimo, tako da... Se opravi, čujemo. Še premalkrat nam je kaj zaštepali, glede na to, da smo tukaj na internetu. Je? Aha, še povečati. Tam tisto, ja. Super, dela. Ja, v redu. Tako, zdaj govorimo o varovanem oddelku, ki je v socialno-varstvenem zavodu in zakonodaja govori, da so tukaj nameščeni stanovalci, ki so zaradi svojih potreb povezanih s težavami v duševnem zdravju, nepretrgoma deležni posebne zaščite in varstva, ter oddelka oziroma zavoda ne smejo zapustiti po lastni voli. Se pravi, na varovanem oddelku je omejena pravica do prostega gibanja. V zavodih se glede na potrebe oseb, za katere se v tem zavodu izvaja institucionalno varstvo, organizirajo tri vrste varovanih oddelkov. Naš varovani oddelek je verificiran za osebe z več motnjami, se pravi težave v duševnem zdravju in dolgotrajne težave v duševnem razvoju. Izvajalci socialno-varstvenih storitev, ki izvajajo institucionalno varstvo v varovanem oddelku, morajo te oddelke verificirati. Verifikacijo lahko pridobijo oddelke, ki izpolnjujejo predpisane kadrovske, tehnične in prostorske pogoje. Okay.
Za postopek verifikacije minister, pristojen za socialne zadeve, imenuje komisijo, ki potem ugotavlja, ali izvajalec izpolnjuje predpisane pogoje. Minister na podlagi mnenja komisije izda sklep o verifikaciji varovanega oddelka in potem pristojno ministrstvo upiše varovani oddelek v registr verificiranih varovanih oddelkov. Mi, kot vemo, imamo verificiran varovani oddelek za 12 oseb. Pravilnik poleg drugih tehničnih in prostorskih zahtev predvideva tudi prostor za izvajanje posebnih varovalnih ukrepov in prostor za sproščanje napetosti. V domu na Krasu smo verificirali naš varovalni oddelek kljub temu, da prostora za telesno oviranje s pasovi nismo posebej urejali. Poleg tega smo tudi v sobo za sproščanje napetosti za razliko od drugih zavodov namestili okno z dnevno svetlobo. No in sedaj zaradi takratne odločitve v zvezi z oknom prostor, ta prostor lahko uporabljamo ob prezasedenosti varovanega oddelka kot sobo. Ne, ste s tem kaj? Jo, nekaj Samo takole, še ne bo te tle Petra. Zdaj uporabe posebnih varovalnih ukrepov, PVU kratica, kot sta telesno oviranje s pasovi in omejitev gibanja znotraj enega prostora, ki je predvideva zakon o duševnem zdravju, ne moremo pojmovati kot storitev po zakonu o socialnem varstvu. In v tem sta ta, je ta bistvena razlikovanje v smislu storitve, saj naj bi uporabnik v socialnem varstvu imel možnost prostovoljne izbire in pa odločitve za posamezno storitev. No in zdaj bi prešle na tisto vključevanje v okolje ob hkratnem rahljanju omejitev, ki je potekalo skozi čas. Vključevanje v okolje ob hkratnem rahljanju omejitev. Program rehabilitacije in resocializacije, ki je sledil prvotnim anamnezom, mi, ko sem prišla jaz pred toliko leti nazaj pač delati v zavod, smo pač nekako, da smo spoznavali stanovalce, pisale sestre, ne, pač smo jih imenovali anamneze. Potem smo to spremenili v program rehabilitacije in resocializacije, ki je dejansko predhodnik današnjega osebnega načrta. Pripravljali smo ga člane tima, pri tem je sodelovala tudi domska psihiatrinja. Ob zaključeni izdelavi programa smo se skupaj s stanovalcem sestali in pogovorili o programskih ciljih. To so stanovalci sprejemali zelo različno, nekateri z ravnodušnostjo, drugi pa so bili zadovoljni, da so imeli možnost biti vključeni v tovrstni proces. Spremembe na področju strokovnega dela smo uvajali zelo postopno, vsa leta, bolj intenzivno, pa gotovo po letu 2000. Na podlagi nacionalnega programa socialnega varstva do leta 2005 smo v zavodu oblikovali prvi akcijski načrt. Po zaključku tega so sledili še drugi nacionalni programi socialnega varstva in resolucije, katerim smo pri delu sledili. Uvajanje sprememb je vsakakor po naših izkušnjah sodeč zelo trdovratno delo, saj moramo spremembe začeti sprejemati in razumevati različni deležniki, vključeni v proces. To se pravi vodstvo, zaposleni, stanovalci, svojci, zunanje okolje in pa zunanje sodelujoče inštitucije. Enega večjih dosežkov v povezavi z gore omenjenimi kazenskimi ukrepi je ukinitev uporabe prostora za usamitev, to je bunkerja, leta 2007. Takrat smo se v zavodu veliko pogovarjali in iskali druge primernejše metode dela s stanovalci. Iskali smo načine, kako postopati s stanovalcem ob napadu agresije. Na strokovnem svetu smo sprejeli interni akt ravnanje ob agresivnem izpadu stanovalca, to predstavili sodelavcem in stanovalcem ter začeli ravnati v skladu s tem. Prostor za umirjanje smo takoj namenili drugo funkcijo, da ga tudi v praksi ni bilo več mogoče uporabljati za prvoten namen. No, pristop je zahteval od zaposlenih spremembo v odnosu do stanovalcev. To pa pomeni višji nivo spoštovanja, odkrivanje stanovalčevih pozitivnih lastnosti
in spodbujanje k nadaljnemu razvoju ter čim večji samostojnosti. Kako sem prej omenila to ukinitev pač prostora za osamitev, predvsem sestre, ki smo pač bile v navezi z zdravniki po popoldanskem času v nočnem, ko je prišlo pač do raznih težav, bi rekla, so imeli pač stanovalci razno razne težave, poslabšene bolezni in tako naprej. In ko smo v njihovem stanju obveščali zdravnike, pač dežurnega zdravnika v zdravstveni dom, je bil doskrat prvi odgovor, dajte ga v tisti vaš prostor. In potem je trajalo dolgo časa, da so zdravniki dojeli, pač sprejeli, da tega prostora ni več. Da je pač treba priti človeka pogledati, ugotoviti, kaj mu je in potem ukrepati. Ne nadaljavo odrejati, kaj pač narediti z njem. No, potem pomemben menik v vključevanju v okolje, kar še danes pomeni temelj strokovnih smernic, je bilo odprtje glavnega vhoda v zavod. Do tedaj je bil namreč zaklenjen. Takrat smo pred glavni vhod namestili klopi in mize, kjer so stanovalci lahko posedali in spremljali zunanje dogajanja. Zavod se je začel odpirati navzven z integracijo posameznih stanovalcev v lokalno skupnost. Dvema stanovalcema smo v dogovoru sosedno tovarno omogočili, da ste se za 4 ure zaposlili v sosednji tovarni. Posamezni stanovalci so začeli redno hoditi k nedeljski maši v Dutovlje. S krajevno skupnostjo smo se dogovorili, da je stanovalec ob sobotah čistil glavni plac v Dutovljah. Ena od stanovalk je pomagala pri pomožnih delih v krajevni gostilni. Nekaj stanovalcev je hodilo po predhodnem dogovoru pomagati lokalnim kmetom in stanovalci so bili za svoje delo plačani. V zavodu smo organizirali skupine za samopomoč, v okviru katerih je veliko stanovalcev obiskalo svoje domače kraje. Letno smo organizirali avtobusne izlete za stanovalce z namenom spoznavanja domovine. Nekaj let smo organizirali večdnevna letovanja na morju v Strunjanu in Elerih. Tekom poletja smo stanovalci hodili na enodnevno kopanje na morje v Sesljan v Italijo in tudi na Debeli rtič Strunjan Ankaran. Tisti stanovalci, ki niso želeli na morje, pa so imeli možnost letovanja v Klancu pri Kozini. Eno leto smo se v dogovoru z VDC-jem Tolmin najeli hišo v Tolminu in skupina stanovalcev je en teden uživala v hribih. V zavodu vsa leta deluje tudi pevska skupina in z njo smo veliko let udeleževali tudi republiških srečanj po vsej Sloveniji. Z našo pevsko skupino iz DE Sežana pa smo nastopili tudi na pomembni obletnici Skupnosti socialnih zavodov v Ljubljani pred nekaj leti. Z Zavodom za šport iz Sežane smo tudi aktivno sodelovali, dogovorili smo se z njimi za najem telovadnice v Dutovljah v zimskem času, kjer smo izvajali rekreacijo s stanovalci. S krajevno skupnostjo Dutovlja smo na glavnem prizorišču na Bunčetovi domačiji organizirali kar nekaj tematskih izobraževanj, v kar so se vključevali tudi posamezniki iz lokalne skupnosti. V Domu na Krasu tudi že veliko let organiziramo dan odprtih vrat, ob raznih dogodkih v kulturnem programu, povabimo tudi in smo jih tudi v preteklosti z učenci osnovne šole, Štanjel, Dutovlje, Komen in pa tudi Vrtec. Povezujemo se vsa leta tudi z medobčinskim društvom invalidov Sežana, Rdečim križem, Kraško, Dekanijsko, Karitas, predvsem medobčinsko Župnijsko Karitas Tomaj. Dutovlje Tomaj. V Dutovljah na Bunčetovi in v Sežani v Kosovelovi knjižnici ter Kosovelovem domu smo imeli za nas in za izven večje kulturne dogodke s predstavitvijo naših dejavnosti. Gotovo sta bila ena največja ob 10. obletnici disocirane enote Sežana in pa 30-letnica obstoja našega zavoda. V okviru teh prireditev smo organizirali tudi rock koncert na zavodskem dvorišču, katerega so se udeležili tudi zunani sodelavci. Ob obeh dogodkih smo pripravili lične brošure z bogato vsebino in v sodelovanju z Višjo strokovno šolo iz Sežane ob 10. obletnici dislocirane enote posneli tudi film, ki ga je pripravil študent pod strokovnim vodstvom uveljavljenega strokovnjaka na filmskem področju. In v tem filmu je na zelo lep, pozitiven način prikazal stanovalce, njihove življenjske zgodbe in njihov vsakdan. Vsa leta smo bili tudi aktivni na športnem področju.
V Zavodskem parku smo balinišče, ki je še zdaj aktualno, oziroma bi rekla malo premalo v aktivnem smislu, sami naredili balinišče in ustanovili takrat balinarsko skupino, ki pa je potem kasneje začela trenirati tudi v Sežani na balinišču in se udeleževala marsikakšnega tekmovanja v republiškem nivoju. V Lipici, dokler smo imeli še bazen v Lipici, smo organizirali državno tekmovanje v plavanju v okviru specialne olimpijade, v Sežani pa večje tekmovanje v atletiki na mreznem tenisu. Matična stavba v Dutoljah in disocirana enota Sežana se vključujeta tudi v občinsko tekmovanje za lepo urejeno zunanjo okolico, tudi za kar smo dobili kar nekaj nagrad. Zelo dobro sodelujemo s Kosovelovo knjižnico v Sežani, kjer poteka Magajnova bralna značka pa skupina Svobodne duše, kamor se vključujejo naši stanovalci skupaj z zaposlenimi. Podariti morava, da sta se tako sežanska kot postojnska disocirana enota z aktivnim pristopom zaposlenih in stanovalcev zelo lepo integrirala v okolje in navezala stike z raznimi lokalnimi društvi in organizacijami. In pred nekaj leti smo prejeli tudi posebno nagrado župana občine Sežana s poudarkom na uspešni integraciji oseb s težavami v duševnem zdravju v okolje. Na tak način zaposleni in lokalna skupnost skozi leta naših prizadevanj s pozitivne strani spoznavamo naše stanovalce in njihove sposobnosti in tudi tako jih je potem okolje bolje sprejemalo med se. Ustvarjale so se tudi prijateljske vezi na marsikaterem primeru. Zdaj, vse to je pozitivno vplivalo tudi na nas same, na naše delo, potrdilo nam je, da delamo dobro, da delamo v pravi smeri. In s tem se je hkrati tudi krhal ta pristop omejevanja, pogojevanja prisilnih sredstev, kar smo že v začetku povedali. Razvijal se pa tudi enakovrednejši odnos do stanovalca kot partnerja v procesu. Zdaj, tako zgleda morda, da je poteklo gladko, ampak povedati morava, da ni šlo velikokrat, so bile ovire velikokrat, so bili spodrsljaji, ki pa smo jih z ustrajnostjo in nekim prepričanjem, da smo na pravi poti reševali skupaj. Mi med sabo, pa tudi z zunanjimi inštitucijami. S krajevno skupnostjo smo imeli veliko sestankov s predstavniki policije, s CSD, zdravstvenim domom, župniščem in tako naprej. Vsa ta prizadevanja so obrodila sadove, saj nam je v 18 letih pač uspelo preseliti, ja, te imamo že to iz zavoda, vse skupaj, zdaj, ta moment je zdaj 52 stanovalcev, vemo, da so v Sežani 4 lokacije, zdaj je tam, mislim, da je že na Ketejevi, ne, na mesto Turšičeve, že preseljeni stanovalci, tako da jih je zdaj 28 Sežani, in postojni 11 in pa sončna hiša 13, tako ja, vse skupaj tako 52. Tu je tak, zdaj, no, fajn je, da spomnimo tudi, da smo takrat, kar se nam je zdelo zelo pomembno in je tudi sigurno za naprej važno, da se nekako probamo, kamer se selimo, dogovoriti za storitve, ki jih stanovalci potrebujejo, in ena od teh je to zdravstveni dom. Ne vem, ko smo šli v Sežano, pa tudi potem, takoj, ko smo šli v Postojno, smo se tam dogovorili za tudi, da stanovalec gre in dobi tam zdravnika, osebnega psihiatra in pa zobozdravnika. Za preselitev pa so se stanovalci in zaposleni tudi običajno odločali po neki vzpodbudi glede na povabilo po sodelovanju. Tu je nekako ta vključevanje ven, zdaj pa bi prešli nazaj k nam noter in sicer na en odsek, varovani oddelek in bi Bogdana povedala tukaj en utrinek našega dela na varovanem oddelku. To je nekako prihod iz varovanega oddelka na odprti del zavoda in na to pač naprej stanovansko skupino domov, pač kakor je pač mogoče. Kakor sem že rekla, mi dve obedve sva zaposleni, pač najno prvo delo je varovani oddelek, in trenutno je pač na varovanem oddelku naseljeno 16 stanovalcev. Od tega zdaj močno upamo, da bo en stanovalec pač odšel ven, prav kmalu.
Da pa smo tu nekako omogočali, začeli pač stanovalcem, smo mi dve nekako opazili pri najnem delu, da pač je treba predvsem individualen pristop do vsakega stanovalca, ga spodbujati, mu pristopiti, v glavno navezati tisti osebni stik in potem, da gremo naprej. Tako da je približno v 20 letih, v dveh letih najnega dela na varovanem oddelku od njega odšlo uspešno po zaključenem programu nekako 6 stanovalcev. Od tega sta se 2 vrnila domov na svoj dom, ostali 4 pa najprej na odprti del zavoda, 3 so se postopoma eden za drugim preselili v dislocirano stanovansko enoto, eden pa trenutno še na odprtem oddelku in razmišljal pa o preselitvi v eno od novih stanovanskih enot. Tukaj vam bom predstavila en primer naše stanovalke, ki je prišla na varovan oddelek, ki je bila upuščena, je bila iz drugega socialno-varstvenega zavoda, pač v bolnici in potem je prišla k nam zaradi heteroagresije. Je pač prijela sklep in so jo pripeljali. Kmalo po prihodu k nam je ta njena agresija, v kateri so pač nam pripovedovali, prišla do izraza. Kazala se je v obliki fizične agresije do predmetov, sostanovalcev in osebja. Bilo je tako hudo, da je posredovala tudi policija, tako da pač do teh dogodkov je prihajala v vseh urah, bila je, kako bi rekla, nepredvidljiva. Tako da smo zaradi veliko kriznih, konfliktnih kriznih situacij začeli razmišljati o dodatnih zaščitnih ukrepih, o zaposlitvi, od zaposlitve varnostnika, ki smo ga tudi nekaj časa imeli na varovanem oddelku, do posebne sostipke in še marsikaj. Nekatere smo pač tudi uresničili, potem pa smo začeli spreminjati pristop do stanovalcev. Zamenjal se je strokovni tim in strokovna delavka je dobila svoj delovni prostor na varovanem oddelku, ker do tedaj ni bila praksa, je bilo se pa pokazalo zelo pozitivno, ker je bila stalno prisotna na oddelku in je bila praktično stalno na voljo stanovalcev in pa zaposlenim v timu. V okviru osebnih načrtov smo s posameznimi stanovalci, ki so se tega želeli, postavili cilje postopnega prihoda iz varovanega oddelka na odprti del zavoda. Tudi ta naša stanovalka si je tega želela. Da pa smo ta zastavljen cilj dosegli, je bilo potrebno ogromno individualnega spremljanja. Vso problematiko, vse konflikte, vse, kar se je dogajalo, smo zarešavali sproti. Tako da se je dogajalo, da smo lahko tudi v enem dnevu sedeli po 3-4krat skupaj z njo. Na kratkih pogovorih ste pogovarjali, zakaj tako, kaj je bil vzrok njenega nezadovoljstva, njenega, pač bi rekla, izražanja svojih občutenj. Potem smo počasi prišli na tedenske evalvacije, tako da potem do samostojnega izhoda, počasi pol ure, tako individualno spremstvo, samostojno in potem tako naprej. Tako da smo s tem pač pristopom smo vzpostavili tudi medsebojni odnos, da nam je lahko stanovalka zaupala svoje strahove, svoje želje, svoje potrebe. Istočasno so se izboljševali tudi odnosi z ostalimi člani tima in stanovalci na domu in pa tudi med samimi stanovalci na varovanem oddelku, dosti manj konfliktov, agresije, tako da lahko rečem, da smo uspeli in ta stanovalka je sedaj pač po prihodu, je uspel prihod, je prišla na odprti del zavoda in zdaj je tudi že v stanovanski dislocirani enoti. Jaz bi tle dodala sam še tu, da je izjemno pomembno, kar se tudi v tem primeru izkazalo, delo s svojci in tudi potem sodiščem. Sodiščem kot takim, kot koncu tudi z izvedencem, ki pride pred narokom stanovalca pregledati, pogledati, ker mi smo tle v tem primeru trikrat, mislim, da trikrat v eno let, dobrem letu bili na sodišču, v drugi fazi se je tudi psihiatrični izvedenec zamenil in je bilo treba veliko, veliko, to so eden od narokov recimo je trajal 4,5 ure, skoraj 5 ur smo bili skupaj s stanovalko na tem, da smo prepričali, ker odvetnik sicer je postavljen po uradni dolžnosti od sodišča, ampak ta stanovalec ima samo nas, tistega pač, ki zastopa zavod, ki gre z njo, kot enega, tudi v smislu nekega zagovornika
in prepričevalca vseh prisotnih tistemu cilju in glede tiste želje in namena, s katerim smo prišli in kaj želimo in kaj ta stanovalec sploh želi. Tako da tle v tem primeru se to izkazalo zelo naporno, ampak res uspešno. No? In se je splačalo. Tako, zdaj nekako to smo imeli mi dvej zapovedati. Malo smo zapleli s temi diapozitivi, upam, da ni tukaj preveč moteče bilo. Hvala za poslušanje, lahko bomo sigurno še v nadaljevanju kaj rekli danes ali pa tudi še v petek. Super, najlepša hvala. Ok, super, zdaj smo povedali marsikaj v tem času in vse do zdaj. Verjetno je bilo tudi kar nekaj teh stičnih točk tega procesa odpiranja, tako v Italiji, kot smo zdaj videli tudi v Dutovljah. Zdaj imamo pa, se pravi, čas nekako po programu je bilo mišljeno, da bi končalo ob 12.15, se pravi, imamo zdaj tukaj eno uro časa, da v bistvu se pogovarjamo zdaj o teh zadevah. Po moje imamo tukaj možnost in vprašanj za kogarkoli, ki je tukaj, potem za neke komentarje, konc koncev tudi za pobude, kakšne skratka, je odprt prostor za to, da se zdaj začne debata. Mogoče bi pa bilo edin to fajn, da se zmenimo, da dvignete roko, zdaj, če imate tole kamero vključeno, potem bom videl, če vašo roko dvignete, drugače pa tudi kakšno to elektronsko roko dvignete, če vam uspe, ali pa kakorkoli skratka mi signalizirite, da vemo, kdo bi se rad oglasil, ker nas je 52 tukaj na Zoomu. Tako da, evo, odpiram debato. Je mogoče lahko tudi v chat kakšno kaj natipkati ljudem? Tudi to je možno, valjda, ja. Tako da kar se pravi ena izmed teh funkcij je chat, pa lahko natipkate noter. Zdaj, najprej tako začeti. Mogoče lahko jaz postavim eno tako bolj vprašanje, prav te se bom navezala na Herto in Bogdano in reka ta dobro predstavitev, ki ste jo naredile. Pa me zanima, kako mi je tudi po svoji, smo si predstavljali, da boste bolj o teh varovalnih ukrepih in kako z tvegani pravzaprav ravnati, pa ste tudi stano, ampak ste tudi zelo na široko razložili, kako so se odpirale Dutovlje na en način, ne? Tako bi rekla v en kontekst, mi zdi to tudi dober. Kar me zanima je, kako je to odpiranje Dutovelj vplival pravzaprav pol tudi posredno na delo v varovalnem ukrepu, na, tako bi rekla, na pogled, na prisilna sredstva in tako naprej. Kako bi rekla, kako je odmeval to tudi v naravni tega varovanga oddelka, kjer je tako, kaj stvem? Lahko jaz povem, mi varovanih, ker sem jaz v zavodu, pa so nikoli nismo uporabljali. Uporabljali smo ta prostor, kaj mi slište? Uporabljali smo ta prostor, kako smo prej rekli, pa za umiritev, ta bunker, ki pa smo ga leta 2007 pač ukinili in potem smo imeli dol na varovanem oddelku, imamo, sicer trenutno je zasedeno, trenutno že kar nekaj časa, ker smo pač predzasedeni, imamo 4 stanovalce več, kakor je verificiran oddelek, imamo noter, pač uporabljamo ga kot sobo. Prostora za vezanje nikoli nismo imeli in tudi ta naš varovan oddelek, ki je pač verificiran, ga nima.
to, ta prostor, ki ne bi bil pač arhitektonsko urizan, mi smo namenili za sobo za, pač za sestanke in tam noter ima tudi zdaj, pač imamo pisarno, kjer imamo pogovore s stanovalci, sestanke, timske in tako naprej. Prostor za, za umiritev no, je sicer obložen, ni tisti tipičen prostor, kakor ga imajo, ne vem, v domu Hrastovec, je spluto obložen, ima pa, kakor smo že prej Herta povedala, ima okno, dnevno svetlobo in je primeren sobo. Je bilo noter pač oblazinjeno pohištvo, kauč, postelje, da se je stanovalec lahko usedil, ampak nič drugega. Je sicer nameščena kamera, ki imamo sedaj ugasnjeno, ker pač je soba, da smo lahko spremljali stanovalce in večinoma so šli noter stanovalci po svoji želji, ko so se želeli umakniti, pred ostalimi. Mi imamo zdaj na mesto dveh sob in večinoma treh, mislim, dveh posteljnih sob, imamo tri posteljne in stanovalci pač je gužva. Je prezaseden oddelek, sploh lansko leto, ko smo imeli največ 24 stanovalcev na oddelku, ko smo jih imeli tudi na Vrhniku, smo pač opazali, da stanovalci rabijo, da se umaknejo, da se pač, kadar so mogoče slabša, pač čutijo, da imajo eno možnost umakniti v njem prostor, kjer so lahko sami, kjer se lahko umirijo, kjer so sami s seboj. Tako da pri nas teh, kar se tiče varovalnih ukrepov, imamo pač za roko, naprimer pri kakšnih infuzijah ali pa pri, pač v, bi rekla samo trenutno, v tistem času, drugače pa pri nas v teh fizičnih omejevanj nimamo. Razen, seveda, dol na varovanem oddelku so nameščeni stanovalci s sklepom in je pač omejeno gibanje na varovan oddelek. Vendar prakticiramo to že vse skozi, kar sem jaz 25 let, da stanovalci, da imajo izhod vsaki dan tudi zdaj, zdaj pač korona nas je mrskej prekrajšala, jih je prekrajšala stanovalce tudi nas, da smo bili pač bolj izolirani, ampak drugače se gre vsaki dan, se jih naša varuhinja ali pa tudi pač ostalo, se dogovorimo v timu, pa večinoma varuhinja, da se jih pele gor do avtomata, na kafe, na cigareto, da se gre tudi ven na sprehode, v gost, kukor se da. Seveda pa po vsem tem izhodih, se posvetujemo tudi z našo psihiatrinjo, glede na stanje stanovalca. Imamo pač določen del stanovalcev, mi imamo, kot je rekla Herta, že kombinirane, kombiniran varovani oddelek in to pomeni, da imamo stanovalce z različnimi potrebami in težavami. In glede na pač njihovo stanje se temu tudi prilagajamo. Mi imamo individualen pristop vsakega posebej, vsaki dan. Ja, ja. To, no, v zavodu, v okviru zavoda pa je pač določena komisija za pač posebne varovane ukrepe in na vsak, kjerkoli se to, ker če rabimo dvignem to grajico, če stanovalc rada, pač se mu poslabša stanje, je nevarno spati se v postelje, da se namesti v grajico, je treba napisati pač eno vlogo na to komisijo, ta komisija to vlogo obravnava in potem se pač dogovorimo, ali se namesti, ali se ne namesti. O stanju obvestimo tudi zdravnico, obe dve zdravnice, splošno in psihiatrinjo in se potem to, bi rekla, izvede, če je potrebno. Imeli smo tudi nekaj stanovalcev, ki so padali iz vozička, tako da smo pač na to komisijo, da se je dala vloga za manifestacijo, da je pomoč, da se namesti ta pas, varovalni pas na invalidski voziček ali pa tudi včasih je zadosti že mizica, da se lahko stanovalec nasloni, da ne pade z vozička. Tako da dejansko se prilagajamo, kakor sem prej rekla, individualni pristop vsakega posebej, glede na njegove potrebe, glede na njegove možnosti, težave in... Ok, zdaj smo... Ok, bom postila še drugim, da kar nekaj vprašanj, ja, tako. Ja, dobili smo na chat dve vprašanji. Zdaj, jaz bi dal prednost tistim, ki se bolj direktno pač navezujejo na vprašanje prisile. Čeprav so tudi pomembne te vidike zaposlovanja, ampak jaz bi predlagal, da najprej se prav vprašamo še tale to, kar je vprašanje v chatu, se pravi,
Kako ste po ukinitvi posebnih varovalnih ukrepov ravnali v situacijah, ki bi prej pomenile uporabo prisilnih sredstev? Kakšen primer? Se pravi, ne zanima ne, nekako ukrepanje v... Ja. Mislim, kar se tiče tega, je to pač odločil strokovni svet, je bila pač za ukinitev bunkerja, smo, je bilo vse to sprejeto in potem, ko smo se to odločili, je bilo, kot sem že prej povedala, največji problem je, je bil, mislim, največji problem, vse se da, pač stanovalcu se poslabša stanje. Razno razne težave, agresije in tako naprej. Sestre smo zato in tudi vse osebje, da pa stanovalca opozujemo, da prepoznamo njegove težave in da o tem obvestimo zdravnika, psihiatra. Mi imamo, lahko pohvalim našo psihiatrino, je lahko pokličemo kadarkoli, se nam oglasi in nam tudi svetuje. Je dolgoletna, tukaj pri nas je že dosti let in tako da naše stanovalce pozna in potem se pač dogovorimo. Če mi obvestimo tudi naprimer po noči, obvestijo dežurnega zdravnika in povejo, kaj se pač dogaja, kakšne težave so in potem največkrat ta zdravnik pride v zavod, pogleda pač stanovalca in odredi ali pač terapijo. Kakšenkrat se reče pač, če ima že nekateri stanovalci imajo, ko se te dogodki ponavljajo, ima že predpisano terapijo po potrebi, praša, kaj pač se pozanima v njegovih rednih zdravilih in potem na podlagi tega lahko kaj povišamo, kaj dodamo. Če pa je hudo oziroma smatra, ga napoti v psihiatrično bolnišnico. Izvajamo pa tudi v takih primerih se lahko tudi odredi individualno varovanje, ne? Da pač za prihoda zdravnika, da smo da je eden od zaposlenih stalno z njim. Now to translate also for Lorenzo the same question. When you stopped using restraints, how did you deal with the situation that was before canceling restraints leads to using them? If you understand what I mean. So if a person would get aggressive, for example, you would use restraints, but when you stopped using them, what did you do? Or some other example in which there would have been restraints, but you decided not to use them. What did you do instead? Zaenkrat je Lorenzo bi hotel nekaj reči, ampak Lorenzo, could you please turn on your vprašanje microphone? Vprašanje za Lorenzo to zdaj. Yes, do you hear me? Yes. Okay, shall I answer to the question? The question is how to deal when the person is aggressive before you was use the restraint and without restraint, how to do it. This is the main question. You translate? Yes, basically. Or any other situation that would have lead to using restraints. Maybe not aggression. I don't know what happens. So people, I think usually it's aggressive behavior that people get restraints, but maybe there's other examples. Yes. The main concept is that of... I'm forgetting how to say. Anyway, you have to deal with a person. You have to talk. You have to touch. You have to embrace, if necessary, person in one, in two, in three, and you have to communicate it. You are aggressive with me, I'm not aggressive with you. The correct expression is de-escalation. Do you want to translate? Se pravi, glavna ideja je, da se pogovarjamo, da se dotaknemo, če je treba, da spodbujamo in predvsem, da odprto komuniciramo. Ne? Se pravi, ne, ti si agresiven do mene oziroma vi ste agresivni do mene, jaz nisem do vas. Ne? In ne, glavna ta ideja je nekak ta deeskalacija, ne? Ta pomerjanje. There is a meta communication. I communicate with you underscore that for me is important what you want to express to me with your aggressivity.
Okay. Ena od pomembnih zadev je tudi metakomunikacija, ne? Povratna komunikacija, kar pomeni, da se pogovarjaš o komunikaciji, se pravi, da človeku poveš, da, ne, da skušaš tudi razbrati in da razumeš, kaj ti želi sporočiti s, to, s tem svojim agresivnim vedenjem. Okay, there are, this reduces the aggressiveness without always abolishing it, of course. Sorry, can you? This way of communicating and meta communicating with the effectiveness, with the arms, with the words, reduces very, very much the aggressiveness. But that does not abolish immediately, always. Okay. Se pravi, tak način pogovora in dela s človekom ne, močno zmanjša agresijo in primere neke, kjer so težave. Seveda pa ne more takoj vedno to delovati. Sometimes after that you have tried together with other person, not alone is difficult, of course. You have tried for certain time, a quarter of an hour, half an hour, 1 hour, 2 hours to reduce his aggressiveness together with other people. Sometimes you have to make to give some medicaments. Why not? It does not mean totally make a person without power, but to contribute to the medicaments to reduce the tension. Okay. Se pravi, ko si, ne, se pravi, če to ne deluje, ne, če si s človekom 15 minut, pol ure, eno uro pogovarjal in skušal pomiriti in še vedno nekako se ne umerja, potem pač ne, lahko tudi damo neko višjo dozo zdravil, ne, zakaj pa ne, da vsaj malo probamo pomiriti napetosti in da se lažje pač pogovarja. Ne. But basically, there is no, not only not always the same rule. The rule you make so, you make so, you make so. Every time you have to invent a new way, a new rule to communicate with the person. Ni pa nekih vnaprej določenih pravil, kako zdaj te stvari početi. Ne? V vsaki situaciji moraš nekako izumiti nova pravila, nove načine, kako zdaj s tem človekom v tisti situaciji komunicirati. I don't know if I have answered. I don't think I have totally answered because it's a question to the answer to it means many, many minutes, hours, years, decades to explain how to do. Every time is different. Mm. I think you answered very good, at least for me. Se pravi da upa, da je vsaj približno odgovoru in da pač je pa težko ne nekaj odgovor, ker pač traja ure, leta in desetletja, da pač ne se prilagajaš in izumljaš nove in nove načine, kako zdaj v neki situaciji odreagirati in se obnašati. Ne. Ne, za dopolnilo, v tej smeri dejansko smo delali. Ne. Mi smo sicer takrat naredili nek akt, kako ravnati ob agresivnem vedenju, ker smo se morali odločiti nekaj, takrat je bila se odločitev pomembna, da dejansko se prostora ni bilo več na razpolago. Ob tem smo tudi že prej razmišljali in delali, ampak ko je enkrat bilo ta možnost ukinjena, smo bili vsi skupaj prisiljeni delati in razmišljati drugače. Sicer pa se strinjam z gospodom, vemo, da človek vedno ima nek vzrok, zakaj postane neka agresija, neke stvari, nekaj nam želi povedati. In zdaj, mi smo tisti, ki je fajn, da ugotavljamo, gotovimo pa lahko edin tako, če smo z njim, če smo blizu, če se z njim pogovarjamo in če slišimo in vidimo tiste pozitivne stvari, tiste njegove želje in z katerih lahko mu pomagaš priti do neke samopotrditve. In res recepta dobesedno ga ni in zato rabiš ogromno, ogromno let skupnega dela. Ne? In pogovorov tudi mi med sabo kukor stanovalci. Lahko prevedeš še to? Lahko sam razmišljam, ko bi skrajšal. Ok, maybe Lorenzo, so Herta just wanted to add up that she agrees with what you've said and yeah, that when they didn't have the option of putting someone in an isolation room, they were forced to search for new meanings and
you search and you sometimes you succeed better, sometimes a bit worse, but you find ways, and if it takes years too. And you have to, yes, find and talk to each person individually and find their own strengths and tactics that work for them individually. So, yeah. Definitely. Okay. Hvala. Stepa. Ja, gospod Lorenzo je prej omenjal hudo agresijo, tudi pri nas do tega prihaja. Lahko rečem, da zdaj v lanskem letu ne, mi smo imeli, ima prejšnja leta, je bilo pa vsako leto kakšno nedosti, ima bile so. V pač v primeri hude agresije, ko se tudi po pogovoru, ko je rekel, po 15 po ure, kakoli pogovorov, po obisku zdravnika, po povišeni dozi terapije, se stanje pač ni zboljšalo, pač stanovalc ali ogrožil sebe, druge ali kakorkoli. Pri nas v Sloveniji je pač tudi ta prisilna hospitalizacija. Mi, kakor sem rekla, lansko leto nobene nismo imeli v našem zavodu, leta, pred lanskem smo imeli, mislim, na varovanem oddelku lansko leto eno. Pač v tem primeru, ko se pač ne umisli, ko je agresija, ko človek ogroža sam sebe, pa tudi druge, potem se tudi pač pokliče policijo in mislim, zdravnika in potem zdravnik odredi, pač pokliče policijo in se pač izvede ta, bi rekla, prisilen, neprostovoljen pač odvoz v pač psihiatrično bolnišnico. Zdaj, hvala. Dragica, tebe je Mikal nekaj reči? Sam se odmjute. Ja. Uh-huh. Ne, hotla sem prej, sem tako slišala, je, mislim, da Herta rekla, ne, da si ljudje celo želijo samovoljno ne, na svojo voljo iti v bunker, iti v izolacijo, ker je to edini način, da so lahko sami sabo, da imajo malo miru, da se umaknejo od drugih. Pa tudi to sem slišala, ne, da se recimo kupujejo pasovi in pripenjajo pasovi na invalidske vozičke, da ljudje ne padajo dol. Ker mi kaže na to, da je tle, ne, problem so sami pogoji, da očitno ni dovolj kadra, ki bi spremljali človeka, da ga ni treba privezati, da ni ne, prostorskih pogojev, da si ljudje a ne, se zapirajo sami sebe v samico, zato da imajo lahko malo miru. Nekako tako, da očitno ne, je zelo pomembna sprememba teh samih pogojev, v katerih se to dogaja. Sicer je to začaran krog. Pa sem hotela vprašati, v kolikšni meri povezujete te, rečemo, neko agresivno vedenje z samim dejstvom, da ljudje živijo, morajo biti v zavodu, z samimi pogoji, materialnimi, kadrovskimi v zavodu, koliko je agresija od tega odvisna, ne od bolezni. Hvala. Sem bila razumljiva? Kukor sem vam rekla, to smo imeli včasih, zdaj nimamo več pasov, nismo imeli, bunkarja tudi nimamo. Soba je zasedena, kjer so pač, kjer ne bi bila soba za umritev. Takih primeri se stanovalca se pač, če se le da, pelje ven na sprehod, na dvorišče, karkoli se z njim pogovori, se ga pač samo omogoči, kolikor toliko, da se nekako omakne. To potem pomeni, da opažate, recimo, a ne, ko ste začeli odpirati zavod, pa imeti več izhodov, pa tega, da je teh pojavov, rečemo, tako imenovanega agresivnega vedenja sedaj pomembno manj, da se zmanjšuje. Ja, ja seveda, sigurno, sigurno. Hvala, lepa. May I say something more? You are ladies, you are a lady now with your spectacles on my screen. I was thinking many, many times I realized that if a man had in front of him two or three ladies, he, not always, but could be less aggressive. Men are aggressive toward women, can be, of course, can be. But sometimes ladies are killed by men and so on and so forth. We know the history. But if you are in a residential situation and one man has two or three ladies or one lady only in front of whom, who could be invited to communicate better
It's not always so, but could happen. Better than with another man. Okay, se pravi, da, spoh ne, kako se lotiti tega, tudi zato, ker se mi zdi vsaj rahlo seksistično, ampak z dobrim namenom, tako da probamo. V glavnem, moški, če ima pred sabo tri lušne ženske, da ne, ne vedno, da seveda tudi poznamo zgodovino, da ne, so ženske bile nekako tudi ne, žrtve nasilja v strani moških in tako, ne, in tudi še vedno so, ne, ampak tako, da po svoje pa ne, včasih se zdi, da bi ne, nek moški koga bolj zapovabiti, če je jezen, kakor neko, neke ženske, k, ne vem, da pomagite. Koče, lahko se, poanta je v odnosu, ne, ne zdaj v lepi ženski, aha, okay. Ne, ampak glavna poanta je v tem, kako pristopiš človeku. Ne? Uh-huh, če okay. pristopiš na ta način kot prijatelj, ne, uh-huh. potem bo agresija z druge strani malo verjetna, ne? Uh-huh. Oziroma bo manjša, se bo lažje umirilo. Ne? Tisto, kar se mi zdi, ne vem, kar je prej Lorenzo in vsi govorili, ne, problem je tega, mi se odzivamo v trenutkih, ko pride do krize, ko je situacija že eskalirala. Ne, tisto, kar pa, o čemer pa premalo govorimo in premalo delamo, je pa na tem, da imamo odnos z človekom prej, ker tam je možno marsikaj narediti, da se bo to ne, neko eskalacijo, neko krizo preprečilo, omililo in hkrati, da ko se bo ta zgodila, bomo zaradi tega človeškega odnosa, ki ga imamo, lahko ravnali za bistveno manj, ne rečemo, neke prisile in takih sredstev. To mislim, da je bila vsa poanta, ne, imeti žensko pred sabo ali pa, ne. Hvala, dragica, jaz sem se malo zgubil zgleda tokrat. Zdaj, prav zaradi tega, dragica, ko si si rekla, ja, se strinjam in zdaj ta odnos je pa, pogoj tega je to spoštovanje dejansko, ne, ker včasih je bila ta v stalni zgodovini, ne, ta preuzgoja bomo mi nekoga, ampak prej do tega, da smo vsi tukaj v nekem procesu, ki sodelujemo v take drugačni vlogi in se spoštujemo, je tega sigurno manj in zaradi tega je tudi prehajalo toliko manj, sigurno. Vse pogojeno. Jaz mislim tudi, da je en iskren odnos stanovalcem, da se mu ne prikriva, resnico dejstva, da se pove na način, pač kukor je. Dejstvo je tako in tudi pa nas, veste, ko dobi, ne vem, stanovanec sklep ali pač da ostane ali pa da pride na varovanje oddelek, mi mu pač povemo, tle je taka in taka pravila, to pač tako je. Delamo na tem, da se pač stanovalc vrne nazaj, ne da ostane na varovanem oddelku. Smo odkriti, ne prikrivamo. Jaz vseh svojih 25 letih dela, lahko rečem, sem doživela en močen, bi rekla, agresiven napad enega stanovalca, tudi kakšen udarc, tako, ampak eden je bil pa res tak, ker je pač en stanovalec, jaz sem ne kadilka, nikoli življenjem sem kadila, cigareti me smrdijo in tukaj imamo pač, naši stanovalci več ali manj so kadilci in je za mene, od mene zahteval cigarete. Jaz pač jih nisem imela in jih nisem mogla dati. In to se je pač, sem bila tisti dan cel dan v službi, pač 12 ur in je bilo vse stopnevalo, no, tako. Mislila sem, da bom pač preprečila, ma mi ni uspelo. Dejansko me je napadil s hrbtem, zad za hrbet, takrat sem imela pač dolge lase, 15 let mlajša. Pač me je napadil, pa lahko rečem, da me je pomagal drug stanovalec in pač sodelavci, ko so prišle. In potem na konci pač tudi policija, seveda sem poklicala policijo in obvestila in pogovor in tako naprej. In pol čez za ne dva dni je prišel k meni, me sam pojaskal, ta stanovalec se je opravičil, je pač dobil globo, ne, policije pač in kaj z mano narediti, sem mu tudi povedala, kaj pač tega narediti in lahko rečem, da sem imela potem tudi korekten odnos. Jaz sem pač človek, ki razčisti in mislim, da moramo pač vsi odnos, ki ga vzdržuješ, ga moraš in mora biti čist. Mora biti nezahrbtnosti, odprt, topu, da človeku poveš ne direktno, pač tako in tako je in to se da, to se ne da. Probajmo narediti, dajmo, pomagamo, ampak čudežev ne moramo delati.
To pomeni, če nekdo en stanovalc dobi sklep za navarovan oddelek, je pač na varovanem oddelku. Mi delamo na tem, da mu pomagamo, da se bo vrnil nazaj, da ne bo ostal na varovanem oddelku, da bo pač šel ven naprej, samo zato je pa treba tudi nekaj narediti z njegove strani. Ne moramo samo mimo mesto njega. Okay, zdaj, če lahko samo na kratko povzamem za Lorenca. So Lorenzo, Dragica, told us that she sees as very important thing to point out also the importance of the relationship before the escalation of crisis. So and that it's important also to see the crisis as a result of living conditions in institutions. So this context of crisis is also important. And then now Bogdana mentioned that she suffered from one very aggressive attack. So that this is also a very important thing that she tried to do something when it was escalating, but then at the end the user didn't get cigarettes, so he got very angry and he attacked her. Mislim, da imamo tukaj tudi eno vprašanje za eno vprašanje od strani Sužite iz Ajdovščine ali iz Šenta v Ajdovščini. Če je bila dovolj samo to, da ste napisali, lahko pa še kaj poveste, se pravi, če... Ja, pozdravljeni. Jaz bi res nekaj vprašala. Tisto je od Šenta, kot vidite, en komentar, pričevanje. Okay. Drugače bi se pa navezala na intervju, ki ga je imel nedavno na nacionalki direktor psihiatrične bolnišnice v Ljubljani. Zelo zanimivo se mi je zdelo, ko je govoril o svoji praksi, o svojem rednem delu, je bil gospod zelo suveren, ko pa so se začela vprašanja glede te situacije korona ukrepov, ki jih mnogi ljudje doživljajo kot prisilo in padajo depresivna stanja, je bil pa gospod zelo zgubljen. Tako da bi se navezala na to opažanje. Namreč, ali ste, so te vrstne ustanove dobile kakšne protokole, kako ravnati v takšnih situacijah, ob takšnih nesrečah, ob takšnih omejitvah, ne nazadnje so pa tudi lahko naravne nesreče, poplave, potresi, ko so potrebni posebni ukrepi s tovrstnimi ljudmi. Kot vidite, pa se v tej situaciji pogosto celo ljudje, ki nimamo težav, težko znajdemo. Hvala. Pač na vezi tudi smo dobili z ministrstva navodila s zbornico. Ja, prite samo mačkan bližji mikrofona, če ste v tej veliki sobi v Dutovljah, da se vas bo bolj slišali. Hvala. Ja, živo, jaz sem Maja. Glavna sestra. Ja, na začetku smo dobivali navodila, seveda so bila različna, ne, težko smo se prilagodili, vsak dan drugače. Potem pa so se nekako uskladile vse institucije in smo dobivali ja navodila. Sam je bilo zelo težko, no. Za nas, za zaposlene in za stanovalce. Se lahko verili smo zavod ta teden odprli? Ja, ta teden smo zavod odprli, po več ko enem letu. Tako da lahko grejo stanovalci ven, ne? Mogoče sam za pojasnitev, se pravi to, da ste zavod odprli, pomeni, da so bila prej eno leto zaklenjene vhodna vrata, zdaj pa so odklenjena. Sam toliko, mogoče, če kdo ne razume. Tisti domov niso mogli, no zdaj lahko grejo domov tisti, ki so preboleli in so cepljeni. Na sprehode smo pa hodili, ne? Ja, samo v spremstvu so hodili, ne? Individualne sprehode smo pa izvajali. Zdaj lahko grejo sami. Na sprehode, do trgovine, do Dutovlje.
Ok, zdaj smo je še gospod Mojmir Potrata. Pravite, da bi rad nekaj vprašal ali pa rekel. Samo je fajn, da odprete mikrofon, ko boste govorili na spodaj levo, ko je ikona mikrofona. Je ratelo, ne? Super. Pozdravljeni. Jan, kaj vprašanj se mi poraja, pa čistko iz prakse ven. Prej ste večinoma govorili, kako je v domu in reševanje problemov v domu. Ena lokacija. Pa dajmo vzeti še obzir, da jih imate še tistih par, kjer je cirka 40 varovancov dislociranih. Kako rešujete pa v dislociranih sedaj, v tem stanju, ki je, probleme, ki so bili prej izpostavljeni? Recimo nenadne poslabšenje in tako naprej. Kaj so tam tudi v nočni izmeni strokovni delavci, ki to rešujejo? In kako bo v bodoče na dislociranih lokacijah? To je ena zadeva, ki me zanima. Imate tudi ten konkreten primer varovanca, ki ne želi iz doma. Ali je zdaj a priori mišljenju vse razseliti ali povišati standard v domu in tisti, ki ne želijo iz doma, da ostanejo v domu? Ker imam namreč lastne izkušnje, da je že bil v bivalni skupnosti in se je raj odločil za dom. Nismo mogli kljub vsem naporom ugotoviti, kaj je ta vzrok. Zakaj je boljši nekaterim v domu, kot pa jih dislocirati. In še neki, ki so sicer prej ste en film omenili, bi prosil tisti film, ki ste ga posneli, če se ga da pridobiti in malo prikazati v širši javnosti. Namreč filme o Bazali sem jaz predstavljal že pred kakšnimi 15 leti po Ajdovščini. In je bil zanimiv odziv. Tudi to mislim, da bi bilo potrebno upraviti v večjih okoljih, zato da se zmanjša stigma, ki vaše varovance obdaja. Pa še nekaj, predtle ste govorili tudi o protokolih, ki so bili zdaj v domu, v obnašanju, v zapiranju in tako naprej. Jaz razumem, da COVID je izredna situacija. Pa zdaj je bil COVID v centralnem domu, pa recimo še dislociranih. Kako je bilo organizirano v dislociranih enotah in kako v centralnem domu? V centralnem domu si jaz mislim, da je bilo katastrofalno. Če vse bandite in lopove iz Pržonu spustimo lahko ven domov, oni so bili pa v zaporu, dobesedno. Ker taka komunikacija, ki je bila v času COVID-a, je katastrofa. In jaz se vprašam, kdo je prinesel COVID v dom? Ali varovanci, ki so bili pod strogim nadzorom, ali personal. In me zanima tudi, če se je ves personal pocepil. Ker to je edina prilika, da takle širok forum, kot je danes, zve o tem, kaj se je z varovanci dogajalo. Jaz sem to sprožil na večjih krajih, pa vsi glavo med noge, ko noji. Mislim, da je to katastrofa. Hvala za enkrat. Hvala za vsa ta vprašanja. Se pravi, mislim, da so predvsem naslovljeno na dom na Krasu. Da. Se tiče mestno okužbo v zavodi, vsi oddelki, kar se tiče tega, kako ste sprašali, kako, kdo je prinesel noter. Lejte, naši stanovalci hodijo na preiskave, na bolnišnice, zbolevajo, kot vsi ljudje in se lahko okužijo tudi tam. Tako da konkretno s prstem mi ne moramo na nobenega prikazati.
kdo je prinesel noter. Začelo se je, kakor dobiš, prineseš domov in ko dobiš vročino in zboliš in greš na test in si pozitiven, tako se je začelo tudi pri nas. In drugače, kar se tiče tega, smo pač organizirali glede po navodilih, ker mi smo imeli tudi koordinacijsko skupino, ki nas je vodila, ki je bila na nivoju zbornice zdravstvene nege in pač tudi se ste slišali po televizijah in tako naprej, to je bilo organizirano in mi smo se držali teh navodil. Jaz lahko rečem, da sem bila diplomirana sestra, ki sem bila v rdeči coni, v sivi coni, v dejansko vseh conah. Zbolela nisem, upoštevali smo pač vsa navodila, zaščitne sredstva jih uporabljali, kakor je predpisano, se učili, imeli tudi izobraževanje na ta namen, in delali stanovalci. Kukor smo že prej povedali v predavanju, ogromno pogovorov, tudi ko smo imeli oddelek, ko se je pač po oddelku razširilo, smo zaprli oddelek, je bila določena ekipa, ki je bila ločena od centralnega zavoda, imeli smo svoj vhod, svoj filter za prebleko, pač kukor je po predpisih. In smo bili prisotni pri stanovalcih, smo bili z njimi, smo jim pač upoštevali navodila, zdravnica je bila prisotna vsaki dan, smo jih gledali, pregledali, pogovarjali, pač vse nudni, kar se mi je v tistih razmerah dalo. Je pa res, kot je rekel gospod, s telefon je bilo pa bilo, veste, če se v skafandru, skafandr nima žepov in ti telefona ne moreš nositi sabo. Tako da res smo bili, kar se telefonov tiče, je ni bilo ne vem kakšnih komunikacij. Ker v takih primerih ti imaš si zaščitene rokavice, vse in nimaš kam dati. Potem smo se nekako domislili, smo si naredili torbice ali pa smo se zalimali ga okoli pasu ali karkoli, da si se lahko oglasil. Cepljenje je bilo mogoče na vsem in zaposlenim in stanovalcem, vsakemu pač prisiljeni, kukor za vse ostale ljudi, človek se sam odloči, ali se bo cepil ali ne. Tako so se tudi naši stanovalci in zaposleni. Lahko rečem, da nas je dosti, med njimi sem zase lahko povem, da sem cepljena, da imam tudi proti telesa, da pač upoštevam vsa varnostna navodila, tudi doma. In mislim, da večina vsi zaposleni tukaj nas delamo na tem, da pač se, bi rekla, vedemo odgovorno, da spoštujemo pravila in da pač zmanjšamo čim na minimum možnost vnosa v zavod. Smo pa tudi mi ljudje, medicinske sestre, zdravnica, strežnice, bolničarke, pač vsi, ko smo tukaj. In glih tako ti lahko doma, v trgovini, kjerkoli, ker vsake to vsaj treba tudi v trgovino jeti. Mislim, da smo nudili našim stanovalcem, vsaj jaz, ko sem bila v rdeči coni, mislim, da smo nudili maksimum, kar se je dalo. In tudi stanovalcem, tudi na varovanem oddelku, tudi varovan oddelek smo imeli na okužbo, smo bili zaprti. Komunikacije je bilo, bilo je možnost srečenja, pač kukor se je dalo, čim se je dalo po Zoomu. Nekateri stanovalci imajo še zdaj redne pač te obiske, tako da delamo, trudimo se, nismo pa idealni, so bile tudi napake, kukor povsod, ampak trudimo se, da pač ugodimo, če se le da in svojcem prisluhnemo in stanovalcem in da pač omogočimo, kukor se da. Smo bili pa omejeni, kot vsega Slovenija, smo bili tudi mi omejeni. In vam povem, da delo v rdeči coni ni bilo lahko cel dan biti v skafandru pod tistem, ne moš ne na WC, ne vijest, ne pit. Tako da mislim, da smo se vsi potrudili, no? In stanovalci so nas tudi spoštovali. Zdaj, ne vem, če sem bliž na vsa vprašanja odgovorila. Na... Ja. Jaz bi mogoče, da sem še povzel, če lahko ta vprašanje odprej, se pravi tudi kako delati z stanovalci iz dislociranih enot v času krize, se pravi, da bi se preprečilo namestitve proti volji kam drugam. Potem je gospod še vprašal, če je kdo, ki se ne bo izselil oziroma ki se ne želi izseliti iz glavne stavbe. In omenili ste tudi tale film, verjetno ste mislili na tist film, ki ga je naredil nek študent pod nekim mentorstvom. Mogoče je bilo to. Skratka, no, to so še taka vprašanja odprej, ki sem si jih
zapisal. Ker se tiče stanovalcev v bivalnih enotah, prva sta prva pač okužba je bila, prav v bivalni enoti. Je zbolel, pač ne vem, stanovalce, stanovalke, ni važno. V glavnem, kakor se je to zvedlo, se je pač naredilo karanteno, se je pač dalo ustrezen tim. Mi smo imeli v zavodu, imamo tudi določeno ekipo za rdečo cono. Potem so se vključevali, ker smo tudi nekateri moji so zbolevali in se je pač tudi to dopolnjevalo. Bila je pač karantena, dokler niso stanovalce, se je pojasnilo situacijo. Glih tako tudi stanovalci v bivalnih enotah, kakor vsi državljani, pač treba upoštevati navodila, maske, razkuževanje, čistoča, higiena, obnašanje, pač varno razdalja, ko povsod. In mislim, da kakšne pritožb, da bi se kdo potožaval, da je kakšno ni bilo, zdaj, kakor jaz spremljam, ne. Zdaj, kar se filma tiče, jaz mislim, da je v arhivu, to se bomo lahko pozanimali, gor, če je tajništvo, ne vem, v arhivu, v zavodskem arhivu, če je še, da se ga lahko ponovno prikaže. Kupaj pa jaz vem, pa tudi projektna skupina snema filme, ki jih dajo na Facebook, tudi to se lahko gledate. Mislim, da so šli že, ja, jaz sem videla tri, no, tri so že išli, tako da se pogledajte. Na YouTubeu, pa, če vpišete doma na Krasu, so filančke, ki se zdaj snemajo. Še eno vprašanje, mislim, da je bilo. V cetu je Brigita Obreza dala link, ko ste našli na YouTube kanal, kjer se najdete filme. Ja, še stanovanske skupine, zdaj sem se spomnila. Ja, še stanovanske skupine. Zdaj je odvisno, kakšne stanovalce so nastanjene v bivalnih enotah. Drugače, mi imamo pač to organiziran, da se po noči izvajajo obhode. Ni povsod pač stalen član, da je celo noč prisoten. Je nekako zdaj točno ure, kdaj dela dopoldanska, kdaj popoldanska, pač ne vem. V glavnem po noči se... Kaj bi lahko jaz mogoče, da Bogdana, tukaj sem, a se vidimo? Se slišimo? Ja. Ok. Da se predstavim, sem Marijana, sem od marca letos tudi vodja dislociranih enot, pa bi se potem navezala prav na to vprašanje gospoda, kako v teh kriznih situacijah, da zdaj mogoče ta COVID malo pustimo na stran. Zdaj v stanovanjskih skupinah, v dislociranih enotah je manjša skupina ljudi, se pravi od 4 do 10, v bistvu imamo 2 stanovanja po 4, največje je 6 stanovalci. Reševanje teh kriznih situacij, agresivnih izpadov, če lahko tako v navednicah rečem, rešujemo na ta način, da lih to manjše skupine nam omogočajo, da tudi prej mogoče opazimo neke stiske pri stanovalcih, ki se sprožajo in kot je že gospod Lorenzo in vsi drugi govorili, ravno ti pogovori. Dobro sodelovanje tudi s skupnostjo, se pravi z zdravstvenim domom, z psihiatrinjo in v bistvu dostikrat lahko te neke in hospitalizacije in ne vem, prisile itak ne uporabljamo, no, v dislociranih enotah se ne poslužujemo, rešimo ravno na ta način. Manjše skupine, bolj se opazuje, bolj smo povezani, timsko delo, tudi med sodelovci se potem povežemo, skupaj se usedemo, pogovarjamo, no, tako, na ta način. Kar se tiče filmčka, še če lahko dodam, no, je bil pa ob 10. obletnici, verjetno gospod o tem govoril, film je bil sicer na teh CD-jih, no, naprej tudi posredovan in tudi darovan, no, kar je meni znano, lahko se pa ga tudi dobi, tako da, če bi gospod si rad ogledal, lahko tudi stopil v kontakt z mano, mi imamo še izvodov tega filmčka in se lahko potem, no, ogleda. Hvala. Hvala, Stefa. Mislim, da je še Dragica dvignila roko, pa če sem pa še koga pozabil, pa ne videl, pa prosim mi lahko tudi napište. Aha, pa še Mojca, ok. Jaz sem hotela samo povezano s temi vprašanji, ker to ni prvič, da slišim iz strani ali iz strani svojcev, sama sem predvsem iz strani svojcev slišala, te vprašanja, ki v bistvu govorijo o strahu, o temu, da ljudje nimajo dovolj informacij in se bojijo deinstitucionalizacije. Namreč ni prvič, a ne, da je kdo rekel, kaj bo pa z ljudmi, ki želijo ostati v zavodu. Okay. Zdaj,
na nek način nihče si tega ne želi, se pa seveda treba tega lotiti na en drugačen način. Tako da se mi pa zdi, da to ni predmet tega srečanja, ker bi porabili preveč časa, pa tudi je to stvar projekta, da bi morda, se verjetno bo tudi v okviru projekta organizirano prav posebno srečanje in za svojce, in za uporabnike, in za druge zainteresirane, kjer bo ta ideja zapiranja zavoda, priselitev, kako bo to šlo. To je proces, ki se ne bo zgodil čez noč, ne gre za to, da bi se kar ljudi samo preselilo in pustilo same. Tako da, no, ker slišim ta strah, se mi zdi tako pomemben, da je to stvar, ki se ji bo namenilo posebno srečanje, ne eno, ampak več srečanj. Ne, da bi bilo škoda zdaj, ker bi samo zašli odgovarjati na to ne, bolj podrobno. To sem hotela sem dodati. Enako morda tudi, kar zadeva situacijo v času COVID-a, tukaj sem ne, seveda ne, tudi neke kritike gotovo na vse institucije in na ukrepe gre, pa mislim, da bi si tudi to zaslužilo neko svoje srečanje, da ne bi šlo tako, kar tako mimo za par odgovori. Samo to sem hotela predlagati. Ok, hvala. Mojca, zdaj si ti rekla, pa še en že. Ja, zame, dragi, sem hotela v resnici tudi to, na to odzvati, ko sem zaznala, da smo eno vprašanje preskočili od gospoda Potrate v vezi s tem, kaj če kdo želi nazaj, pa tako. Mogoče sem toliko, no, da, da v vezi s tem, da je zelo od konteksta odvisno, no, da ne vem, ni nujno, da si nekdo prav želi v inštitucijo nazaj, si lahko verjetno različne stvari želi, ali mogoče, da bi bilo osebe dlje časa v prisotno v stanovanski, ali pa da mogoče je ta stanovanska preveč izolirana, pa potrebuje družbo, pa je premalo, ne vem, upet v neke, tako bi rekla, širše skupnostne stvari, karkol, ne, ali pa pogreša nekoga iz inštitucije, ne vem, na osebje, na katerega se je prej navezal, ali pa take stvari. To nekako se mi zdi ne utemeljuje zdaj, da morajo za to inštitucije obstati, ampak bolj, da odgovorimo na te neke potrebe, ki jih človek ima, a ne, in jih lahko odgovorimo tudi na druge nekak načine. Ne. Mogoče tudi, ne, tudi, da vemo, da tudi te stanovanske skupine pa različne oblike bivanja imajo različno pokritost, ne, tudi z osebje. Mene so tudi, kaj s tem, če nekdo potrebuje več, tudi lahko take, ki zagotavljajo dežurstvo ves čas, ne, nekatere ne, nekateri ljudje rabijo biti popolnoma samostojni in so lahko in tako naprej, ne, in jim je to všeč. Tako da tle so, tako se mi zdi, velike enih variant in kot je Dragica rekla, najbrž stvar enega drugega srečanja. Kar se tiče pa teh kriz, pa tega, kar sem danes zlasti v debati slišala, se mi zdi pa bistveno, kar se da razumeti, je to, da pač rabi inštitucija, katerakoli ali pa organizacija neko zavezo, da bo poskušala alternativno drugač, brez prisile in zapiranja, da je to neka taka etična zaveza in potem znotraj tega išče, ne vem, neke rešitve in te so lahko različne od človeka do človeka in tako naprej. In to, da se ne medikalizira stisk zmer, da to ni zmer nujno poslabšanje stanja, ampak je da gre to zelo v kontekstu razumeti, a ne, ali osebnem, ali na ravni oddelka, ali življenja tega človeka, ali sploh karkoli že, ne, to, da razumemo človeka v kontekstu in v odnosu in da se tako tudi potem rešuje. No. In tle so, tako bi rekla, eno, se odpre eno področje možnosti, no, kako. Od tega, kar je Lorenzo povedal, tudi kar sta Herta in Bogdana, neki in tako naprej. A ne. Ja, to se mi zdi, da bi mogli nekako razumeti tako iz tega, vsaj jaz sem. Hvala. Še, a si Anže prej dvignil roko? Aha. Jaz bi samo še to povedal, se pravi tole, da, ne, da se mi zdi pomembno to, kar se vse izpostavlja, no, mogoče sem to, da ne nekako dva neka posveta svojce skrbnike smo, oziroma dva, no, enega do povdne, enega povdne smo organizirali, imamo v planu tudi še tega narediti in obljubimo, da boste vsi
svojci in skrbniki vabljeni, da boste lahko tudi vse te stvari izrazili in da se bomo lahko tudi predebatirali. No, tako da se trudimo zagotoviti res prostor tudi za predebatirati vse te dileme in tudi skupaj ugotavljati, najkrat konc koncev tudi, a ne, nekak je dosti določen, kaj bomo počeli, točno vse, kako bomo počeli, pa ni zacementirano in te stvari nam tudi prav pridajo neki inputi, neka mnenja, neke izkušnje od ne, vseh, vključno z, od sorodnikov, od, od naših stanovalcev, ki pač ne ste pomemben del njihovega življenja doskrat. Ok, hvala vsem za to debato. Zdaj mislim, da glede na uro je, jo lahko počas peljemo to proti koncu. Zdaj mogoče sam, da se še dam za trenutek ven iz te koordinativne vloge, pa povem še nekaj, kar me je pa mene zintrigiral. Namreč Lorenzo je govoril o tem, da se, da ne, obstaja v Italiji klub SPDC No Restraint, kar pomeni, da so tam ljudje, ki se dobivajo ne, in skupaj pomislijo, wow, kako pa delati na brez prisile, ne? In se pravi, se srečujejo zato, ker si hočejo sporočiti, kaj dobrega so naredili že in potem še naprej ne, razmišljajo, kako pa bi to počeli. Tako da, evo, jaz zdaj dajem pobudo ne, za nek tak slovenski klub, ne? Tako da dajem tukaj le svoj mail in z veseljem začnemo razmišljati s kom, ki nam je pač pomembno, da se prisilo zmanjša in odpravi, da pač se povežemo, da slišimo en drugega izkušnje, kaj nam gre, kaj nam ne gre in da pač probamo skupaj snovati tudi neke akcijske odgovore na to, ne, kako početi tako, da bo čim manj prisile in zapiranja. Zdaj pa mislim, da je še Lorenzo nekaj hotel reči. Lorenzo, voj parlare un po? Non ti sentiamo. Okay, okay. Now you hear me. I want is to say that the coronavirus is giving right to the deinstitutionalization. Because coronavirus say avoid concentrating people. So it's better to be in outside situation outside the resources. This is the same with the elderly houses for ancient people. Elderly houses are more dangerous than smaller houses. It's obvious. So now, for instance, in Trieste, a large house for elderly people is in economic crisis because many elderly people have died, and the family are reluctant to send them into the elderly houses because they're afraid they die more easily. So the deinstitutionalization, the coronavirus is giving right to the deinstitutionalization. Not let us not under evaluate, underestimate this detail. Because in my opinion it's very important. Let's avoid to institutionalize people as much as possible in the next future. Okay. Se pravi, Lorenzo je še želel izpostaviti, da v bistvu korona še nekako nam dala še en razlog za deinstitucionalizacijo, ker je glavna stvar, kako lahko preprečimo in širjenje korone in tudi število umrlih, tako da ljudi ne koncentriramo na kup. Ne. In v Italiji je celo prišlo do tega, da ne neke teh večjih institucij za stare, so ljudje zaradi korone v njih umrli, ne morejo pa zdaj zapolniti in so v ekonomski krizi, ker pač ljudem nočejo dati svojih svojcev tja, ker jih skrbi, da bi pač umrli. Ne. Tako da, njemu se zdi to vsem tudi en pomemben podark, ne, da se pač izogibamo institucionalizaciji in nekopičanju ljudi na kupku, ker je pač tole mogoče tudi v prihodnosti. No. Another thing, if I may, the intervention of police. Coming back to the aggressiveness of some patients and to the de-escalation, it can be sometimes very important.
to have such a good relation with police, carabinieri and so on, so that when you ask them to come, they come, and the person who is aggressive, when they just see police to be there, they calm. 9 times out of 10, they do calm without police to need to do anything else. Okay. It is very important to have a good relation with police in order to this, to do this. Translate, please. Okay. Lorenzo še izpostavil, da zna biti zelo dobro imeti dobre odnose s policijo, da so pripravljeni včasih tudi, ne, varianta preventivno priditi, ne, ker včasih v 9 od 10 primerov, če pride policija, se človek umiri že k vid policijo, ne, se pravi to neka, neka taka stvar, ki lahko v bistvu ustavi ali pa prepreči nek dogodek in ne rabi policija nič drugega narediti, samo pač pridi trabijo in človek pač vidi te uniforme in ne, nekako. Ja. Uniforma is very useful. Hey. Ja, se pravi, mogoče na kratko samo še eno informacijo glede, aha, Urška? Ja. Se mi zdi, da se moramo glasno. Namreč jaz sem vodja projekta preobrazbe zavoda. Preobrazba zavoda je v bistvu odgovor na vse te situacije, ki smo se danes pogovarjali. Podpiram Mojco Urek, ki je rekla, da moramo sprejeti, bi rekli, nek, kako si že rekla? Zavezo. Ali tako? Zavezo, ja, točno tako. Da ne bi sprejemali več ljudi na varovani oddelek. Namreč, čeprav si tega ne želimo, ali nečemo si priznati, mi to še zmeraj počnemo. Mi dajemo predloge za varovani oddelek tudi za naše stanovalce in dajemo predloge tudi za podaljšanje. Tu bi si želela, če bi bil lahko en sklep, ali najbolj še to moja želja prevelika, ne, tudi današnjega srečanja, ker v bistvu ravnanje slehani je prav temu namenjeno. Odgovor še, kako bomo reševali v skupnosti, iščemo skupaj, ampak sigurno en odgovor je, da začnemo z novimi storitvami, oziroma da storitve preselimo v skupnost in da nehamo razmišljati, kaj tukaj moramo nuditi. Hvala lepa. Hvala, Urška. Se pravi, to je zelo, zelo dober akcijski zaključek, ne, ki nas pelje k akciji, torej, in sigurno bomo na tem modulu ravnanje s tveganji brez prisile v prihodnosti prav iskali te akcijske načine, kako preprečevati to vrstne institucionalne odgovore. Mogoče samo še v tem smislu, aha, še Herta. Da nadaljevala ta del, da pa morda ne, tudi sploh ne sprejemali več v zavod, ampak tizga, ki bi prišel v zavod, prej ko pride z njim delati na terenu že. Ne? Da se ta del tudi že smišlja. To je zdaj preobrazba. No, ja. Tu je. Zdaj, tudi še ta moment, še zmeraj sprejemamo v zavod. Ne? Še mi oblikovamo. Ja, jaz mislim, da se pravi, ne, danes se mi zdi, da je res prišlo zelo velik tem ven, tako da nekatere od njih bomo uspeli potem se pogovarjati tudi v petek. Torej, petek bo bolj posvečen, se pravi, ne, metodi analize tveganja, torej najprej bomo začeli z neko kratko predstavitvijo te metode, potem bomo pa šli delati v skupinah, tako da bo bolj interaktivno. Potem bomo imeli pa že spet, ne, nek precej časa za to, da bomo potem imeli tako kot danes debato in konc koncu tudi poročanje tega dela po skupinah, tako da v petek se dobimo ob 9 in ne, potem nadaljujemo mogoče tudi ta vprašanja, ne, preprečevanja novih sprejemov ali pa premestitev proti volji in tako naprej. Tako da jaz bi se najlepš zahvalil vsem, ko ste prišli, tako znotraj zavoda kot zunanje. Jaz mislim, da je bilo tudi zelo pomembno, da nas je bilo toliko veliko
kar se nismo predstavljali, ampak zelo veliko vas je prišlo od zuni, tako da hvala tudi za to. Način se potem vidimo v petek ob 9:00 na istem tem, na isti povezavi in upamo, da bomo pač uspeli na veliko teh vprašanj saj malo odgovoriti oziroma še kaj pomisliti za naprej. Kaj nas čaka vse v prihodnosti. Hvala. Ja, pa hvala za vabilo za slovenski klub proti prisili, tako da bomo. Yes. Ja. Ok, srečno in dober tek. Ajde.